Vredo, predlagam, da nadaljujemo z 19. redno sejo in gremo na točko številka 4. To pa je seznanitev s poslovnim načrtom javnega podjetja Komunala Slovenjgradec, DOO za leto 2021 in elaboratom o oblikovanju cene izvajanja storitve javne službe. Tu pa bo uvodni poročevalec, direktor naše komunale, to je gospod Jože Dvorjak. Najprej en lep pozdrav, tudi našemu direktorju komunale je z nami. Sem z vami, lep dober večer, skupaj. Hvala lepa za besedo. Bom kar na mestu tole mojo PowerPoint prezentacijo, v katerem tudi pokomentiral. Samo malo. Takole. Da to zadevo poslovni načrt. Tako mislim, da vidimo to zadevo na vaših zaslonih. Vidimo, ja. Vidimo, ok. Ja, leto 2021 je tudi za nas mogoče malo prelomno, tako kot za občino v smislu investicij, pri nas pa mogoče za kaj drugega. Glavno, ta poslovni načrt je sprejel nadzorni svet podjetja, ki ga tudi potrjuje, vsebini, ki ga vam predstavo. Pokrivam kup dejavnosti, na žalost je letošnje leto ravnanje z odpadki prihaja na družbo Koce Rot. Tako bi glavni poudarki pri tem poslovnem načrtu je ta naša dokončanje naše največje investicije, kotlovnico na lesno biomaso. To se mogoče prej pozabili omeniti, tudi mi se pridružujemo temu investicijskemu naravnanemu letu mestne občine, tako da tudi ta južni del je razkopan, tako da je celo območje Slovenjgradca, bi rekel, razkopan oziroma postavljeni žerjavi. Tudi naš doprinos, seveda, te investicije se veselimo predvsem zato, da prihajamo na obnovljivi vir ogrevanja. Seveda, po drugi strani, nas malo žalosti tale prenos dejavnosti zbiranja in dovoza odpadkov na podjetje Koce Rot. Nekako se upada z 65-letnico, ki je bila lansko leto. Nam je žal, da je temu tako, ker to je ena osnovna dejavnosti, bila podjetja vsa ta leta, vendar želimo vsi, da bojo občani imeli najmanj tako dobre storitve ali pa še boljše ob tudi optimalni ceni. Seveda tudi kaže, da bo naslednje leto tudi neko prilagajanje tem dejavnosti ukrepom za preprečevanje širjenja okužb koronavirusa, ki je prisotno v našem življenju. Politika in cilji podjetja. Pod vsako leto tudi vse naše dejavnosti podjetja so naravnane, da izpolnimo potrebe in pričakovanja vseh naših deležnikov, predvsem uporabnikov naših storitev, da so storitve kakovostne, postajamo družbeno odgovorno podjetje, skrbijo za trajnostni razvoj. Seveda, cilj je tudi pozitivno poslovanje na vseh stroškovnih mestih in zagotavljanje finančne stabilnosti podjetja, predvsem v prihodnjem letu v času naše največje investicije. Upravljamo z javno infrastrukturo v smislu dobrega gospodarja, nabavljamo nova tehnološko kvalitetna vozila, stroje in opreme, pa seveda delovati moramo skladno z zakonodajo. Tudi v prihodnje se obetajo pomembni projekti komunalni infrastrukturi, kateri pomembno vplivajo na delovanje našega podjetja, to je kotlovnica. Vodovode moramo obnavljati naslednje leto, izgradnje čistilne naprave, obnova toplovodnega omrežja bo tudi v prihodnosti mogla zaživeti. In tudi gradnja manjkajočih vodovodov v aglomeracijah se predvideva naslednje leto, kanalizacija in seveda gradnja malih čistilnih naprav izven aglomeracije. Planska izhodišča, plan smo postavili na 8 mesečnih rezultatih letošnjega leta. Seveda temelji pa na tem, da bojo stopile v veljavo te usklajene cene komunalnih storitev, pa da bojo planirane količine realizirane in tudi, da nam bojo vremenske razmere šle na roko, da ne bo večjih motenj pri našem delovanju, pa da bomo imeli primerno zasedene kapacitete ostalih enot. Nekako, če se na kratko pregledamo aktivnosti po enotah, komunalna oskrba, vodovod, to je osnovna dejavnost komunalnega podjetja.
Veseli nas, tako sem že omenil, tele, da bo začela izgradnja teh manjkajočih vodovodov in ultrafiltracij za pripravo pitne vode. Kar se v našega delovanja tiče, pa bi poudaril tole, menjava vodomerov, z vodomeri na daljinsko očitavanje, tako da bomo čez dve leti prišli na 100% mesečno očitavanje in s tem tudi zaračunavanje pitne vode pri vseh uporabnikov. Nekako plansko je konstantna poraba pitne vode, mogoče v naslednjem letu malo višja zaradi teh novih objektov, ki se v mestni občini gradijo. Na čiščenju odpadne vode tudi ni nekih posebnih večjih aktivnosti, mogoče da omeni samo na čistilni napravi Pameče je predvidena obdobni pregled pohal, to je večja investicijsko vlaganje, katero je vlaga vsakih 4 do 5 let in pa posodobitev krmiljenja na tej čistilni napravi. To nekako tudi mogoče malo vpliva na malo povišanje cen čiščenja odpadne vode. Tako nadaljujem tudi izgradnjo kanalizacije v aglomeracijah, pa tudi tole aktivnost moramo letošnje leto tudi še povečati, ker izteka se tole obdobje, do katerega je potrebno zgraditi male čistilne naprave na območjih, kjer ni kanalizacije. Tu čaka približno 550 gospodinstev, katera nimajo urejeno čiščenje odpadnih voda. Na zbiranju odvozu odpadkov, to, kot sem že omenil, ta dejavnost prihaja na družbo Kocerot, nekako skladno z odlokom bi to naj prišlo 31.12.2020. Pri nas pa ostaja vzdrževanje odlagališča v Mislinski Dobravi po zaprtju, tako da za njega bomo mi skrbeli naslednjih 30 let. Sredstva zagotovljena za to vzdrževanje so pa iz občinskih proračunov in izdelno iz našega podjetja. Komunalna energetika, izgradnja kotlovnice, začeli smo z izgradnjo kotlovnice pred približno enim mesecem. Izgradnja poteka skladno z načrti, z veseljem tudi povem, da se tudi ta prevozi odvijajo skladno s tem elaboratom oziroma načrtom oziroma skladno s to prometno študijo, katera je bila sprejeta. Sledi pa tudi, kot sem že prej omenil, tudi letošnje leto smo začeli pripravljati dokumentacijo za obnovo toplovodnega omrežja, tako da bo, kakor bo tudi mogoče kakšna nepovratna sredstva, ki na vidiku, da bomo imeli čim bolj pripravljeno dokumentacijo za prijavo na leta sredstva, seveda to je obveza, obnova je obveza mestne občine, da mi smo pa tudi s svojimi znanjem ali pa s svojimi kapacitetami moramo postaviti temelje za to menjavo. V letu 2021 so cene toplotne energije zemeljskega plina niže, zato ker smo tudi takrat, ko smo zakupovali plin za leto 2021, ga zakupili letošnje leto, v spomladanskem času, ko je bila cena plina na borzah zelo nizka in smo imeli, bi rekel, tudi srečo, tako da se bo to poznalo pri ceni toplote in plina naslednjem letu. In to konkurenčno cena plina bo verjetno tudi obratovala k temu, da bomo poskušali zaradi obstoječe porabnike in pridobiti kakšnega novega. Seveda za nove porabnike pa bo potrebno pridobiti tudi dodatno spodbude za večjo priključenost na plinovodno omrežje, ker vidimo, da se v teh naših zaselkih tudi še kar močno kadi iz dimnikov, kjer se kuri z drugimi energenti. Stanovanjska dejavnost, te računamo tudi prevzem novih stanovanj, predvsem v upravljanje, to je blok Polje. Načrtuje se 9 investicij, obnova fasad in streh, ocenjena vrednost je 525 tisoč evrov. 21 tudi poplavno nadaljujemo menjavo delilnikov stroškov ogrevanja, to je vsakih 10 let. Moramo to zadevo zamenjati, seveda cilj je pa tudi, da z takšnim delovanjem, kot so sedaj, podaljšamo certifikat zaupanja vreden upravnik. Komunalne storitve, ta enota deluje sedaj na področju obeh občini, na letnem in zimskem vzdrževanju lokalnih in gozdnih cest. Za gozdne ceste so v usklajevanju nova tripartitna pogodba Zavoda za gozdove, občinami in komunalo za naslednje 4 leta. Plan prihodkov v tej enoti pa temelji na plan, ki ga pripravi strokovne službe obeh občin.
Radne vzdrževanje, servis, to je podporna enota. Računam, da naslednje leto več dela na izvajanju vgradnje malih komunalnih čistilnih naprav, tako da računamo polno zasedenost te enote, pa tudi glede na te investicije, ki se obeta naslednje leto, ni skrbi, da bi ta enota ne imela dela. Če gremo naprej do najemnine infrastrukture, to vsako leto opozarjam, da pač bomo mogli slej ko prej več najemnine namenjati v obnovo te infrastrukture, iz katere je tudi ta zaračunana. Mi smo ta namen v letošnjem planu tudi prikazali v tej planu, tabeli, tudi prioritetni plan investicijskega vzdrževanja za obe občini, katera mora biti osnova za vlaganje najemnine nazaj v komunalno infrastrukturo v naslednjih letih. To se nam zdi, da je to ena osnova za tudi v oblikovanju naslednjih občinskih proračunov. Tako, poraba sredstev najemnine in okoljska dajatev je planirana v proračunu občine. Skupaj z okoljsko dajatev je predvideno, da se bo zbralo 879.510 evrov. Enako amortizacija podjetja, to je denar, s katerim mi obnavljamo naše osnovna sredstva. Večinoma jih namenjamo ta obnovo voznega parka in stroje in opreme. Glavnina gre v enoto komunalnih storitev, tako da imamo slabih, zato razpolagamo z slabimi 300.000 evri v letu 2021. Tu so še kadri. V planu je seveda zdaj predvideno zmanjšanje zaposlenih iz trenutno 107 na 84 iz razloga prenosa dejavnosti na Kocerod. Višina planirane sodiščne plače naslednje leto je 593 evrov bruto. Načrtujem eno novo zaposlitev v enoti komunalne storitve. Vse pa nam zadnja leta dviguje dodana vrednost zaposlenega, ki je tudi eno izmed glavnih meril gospodarske aktivnosti in uspeha podjetja. Tako da so planirani prihodki v letu 2021 skupaj 9.012.790 evrov. Največ od tega je seveda enoti komunalna oskrba, energetika, potem pa storitev, v starih enotah pa manj. Po stroškovnih mestih primerjavi z 2020 vidimo, da predvsem pri enoti komunalni odpadki je znižanje. Tako kljub temu pa to znižanje upad prihodkov ni več kot 10%, tako da računamo, da bomo imeli ob 9.012.790 prihodkih in stroških 8.217.340, pozitivni rezultat 25.450 evrov. No, drugi del tega poslovnega načrta je pa ta uskladitev cen gospodarskih javnih služb, kot jo pripravljamo vsako leto v planu, skladno z metodologijo MEDO in z aneksom k pogodbi o najemu gospodarske javne infrastrukture. Ta zahteva, metodologija MEDA zahteva, da se enkrat leto pripravi elaborat za cene. To pač izvajalec za preteklo obračunsko obdobje ugotovi razliko med potrjeno ceno in obračunsko ceno opravljenih storitev. Ugotovljena razlika med temi cenami je dejanska cena za naslednje obračunsko obdobje. Če pogledamo primerjava obstoječih in predlaganih cen, nekako indeks je največji pri omrežninah, recimo pri storitvah, to je vodarina, ni bilo povišanje, omrežnina je povečana predvsem zaradi izgradnje teh novih vodovodov. Pri odvajanju čiščenju komunalnih voda je povečanje 4%, storitve, ker moramo pač več vlagati v delno obnovo kanalizacije in teh revizijskih jaškov. Še največje povečanje je pa na čiščenje odpadne vode, to je pa predvsem zaradi dviga cen odvoza komunalnega blata. Tako da na položnicah se bo nekaj seveda poznalo, tako pri odvisno od vrsta odjemalcev, tistih, kjer je največ 4.242 odjemalcev, bo plačalo
47 centov več na položnici za celo poprečno družino, pa tja do 0,19, to je tisti, ki imajo svoj vir vode. Če pogledamo še tole, kako se je gibala cen, primerjava cen komunalnih storitev od leta 2014 do 2021, vidimo, da je pravzaprav, kar se storitev tiče, je največji porast pri vodarini 2%, pa pri storitvah, to pa je letošnje leto zaradi tega povišanja cene odpadnega blata, ostalo je pa, kar se tiče storitev, je celo indeks manj kot 100, kar pomeni, da je storitev cenejša, kot je bila leta 2014, govorim samo za storitve, omrežnina se pa avtomatsko zračuna amortizacija in na tisto mi praktično nimamo vpliva, vpliv imamo pa seveda na storitev. In mi se trudimo, da izvajamo storitve z optimalnimi stroški, seveda moram pa vedeti, da tudi inflacija raste in je od leta 2014 dobrih 5%. Tako da na zaključek, to bi bilo z moje strani, vse hvala za pozornost in verjamem, da bomo te cilje dosegli, kar je tudi v veliki meri odvisno od dobrega sodelovanja z občinama lastnicama. Hvala lepa za pozornost. Lepa hvala direktorju gospodu Dvorjaku za to uvodno obrazložitev. Videli smo, kakšni so nekako načrti naše komunale za prihodnje leto. Jaz lahko sem na tem mestu izrečem iskrene čestitke tako direktorju kot vsem zaposlenim na javnem podjetju Komunala, da res odlično strokovno opravljajo svoje delo in pa skrbijo za naše občanke in pa občane. Zelo malo, bom rekel, pritožb in vsega tega prihaja na račun upravljanja storitev, kar nam seveda potrjuje, da delajo dobro in da delajo odlično. Poleg tega pa temu priča tudi letni rezultat poslovanja. Še nikoli se ni zgodilo, da bi naše komunalno podjetje zabredlo v rdeče številke, kar seveda nekako daje to potrditev, da delajo v skladu s planom in pa zelo racionalno, da direktor iskrene čestitke. Bi pa mogoče še tudi sem jaz pokomentiral, hvala, da nas je gospod Dvorjak spomnil tudi na to pomembno investicijo, ja, ki se odvija na naši toplarni, to je gradnja tega kotla na biomaso. Tudi tu moram povedati, da je bila komunala zelo uspešna na samem razpisu in pa na področju črpanja evropskih sredstev, da je nekaj več kot 700 000 evrov od celotne investicije pridobila od ministrstva, se pravi od razpisa. Celotna investicija pa, me bo popravil, če mi narobe rekel, 1,6 milijona evrov. In jaz sem prav veselno, da bomo tudi tu naredili nekaj naprej na, bom rekel, na tem trajnostnem razvoju naše občine, na uporabi obnovljivih virov in da ne bomo več nekako tudi neodvisni od višanja in pa nižanja cen dobaviteljev, bom rekel, teh energentov na trgu, se pravi plina in pa nafte oziroma podobno. Lahko rečem, da bo ta investicija tudi zaključena do naslednje jeseni, se pravi, da bi se v naslednji kurilni sezoni že greli z temi obnovljivimi viri in seveda jaz tu nekako prosim te bližnje stanovalce za strpnost ob tej gradnji. Naredili smo tudi kar dobro informiranje preko svetov obeh dveh mestnih četrti, nekako na kakšen način tudi poteka sama ta gradnja. Verjamem, da ni, da se tudi ti, bom rekel, izvajalci na terenu trudijo, da kar najmanj ogrožajo oziroma onemogočajo ta promet, ki se odvija po tej gozdni poti in pa Šmarski cesti. Kot drugo, mogoče bi še izpostavil tudi to, da v prihodnjem letu postavljamo na območju komunale tudi to linijo predelava blata. Vsi vemo, da je kar velika težava, ne samo v naši občini, ne samo v Sloveniji, v celi Evropi, kam z tem blatom in na območju komunale postavljamo prav svojo linijo, kar nam bo seveda, oziroma svojo linijo oddajamo zemljišče v najem zasebniku, ki bo to blato tu predeloval za
naše lastne potrebe naših občank in pa občanov, se pravi Mislinje in pa Slovenj Gradca, s tem posledično se bo tudi nekoliko znižala oziroma si bomo zagarantirali ceno odkupa tega blata. To pomeni, da smo nekje za obdobje 25 let naprej dejansko rešeni in ne bomo imeli nekako skrbi, če bi se evropski trg kot tak zaprl. Lahko povem še tudi to, da iz tega celotnega procesa ven prihaja gradbeni material, ki se lahko uporablja ali za gozdne ceste, bankine, za protipoplavne nasipe, za zasipe, zapiranje deponij in pa podobno. Kar je pa še ne bolj navdušujoče je, da se v celem postopku uporablja tudi pepel in tudi tu smo v dogovoru, da se pravno ta pepel, ki se bo ustvarjal v tem kotlu, uporablja pri predelavi blata, hkrati imamo, lahko rečem, kar sklenjen nek krog krožnega gospodarstva. Kar pa se tiče, ko je tudi direktor Dvarjak pokomentiral prehoda pobiranja odpadkov na Kocerod, to pa tudi vemo, da je z samim nastankom družbe Kocerod, katere so ustanoviteljice, smo vse koroške občine nekako bilo že v samem ustanovitelnem aktu zapisano, da bo Kocerod tisti, ki bo pobiral, zbiral in pa tudi ločeval odpadke za celotno koroško regijo. Vse od leta 2013 do danes se le to ni zgodilo. Sedaj pa smo v letošnjem letu, ste vi sprejeli tudi med drugim in pa vsi ostali občinski sveti, odlok o tem, da s prvim pride to pobiranje odpadkov na družbo Kocerod. Lahko rečem, da z župani in pa z direktorjem družbe Kocerod, magistrom Plevnikom, usklajujemo ta dogovor o prenosu, bom rekel, tako premičnih stvari, nepremičnih stvari in pa kadra na družbo Kocerod. Jaz upam, da bomo v kratkem ta prenos tudi uskladili, da bo pravičen in pa enakomeren na prebivalca po celi koroški regiji in da bomo lahko kot tako z prvim tudi izvedli. Tudi jaz srčno upam, da bo storitev opravljena tako dobro, kot je bila opravljena z strani našega komunalnega podjetja, ki je bila odlična in pa seveda stojimo za tem, da zaradi tega prenosa nekakor ne dovolimo, da bi se cena na uporabnika zaradi prenosa povišala. Mogoče še samo to, kot en dodatek k temu poročilu in pa temu elaboratu. Odbor za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe je tudi obravnaval ta dokumenta in bi prosil gospoda Pečovnika, predsednika odbora, da pove, kakšno je mnenje. Hvala za besedo, gospod župan. Še enkrat, člani odbora smo na sestanku seznanili s poslovnim načrtom javnega podjetja Komunala Slovenj Gradec za leto 2021. Kot smo že nekajkrat v preteklih letih, smo tudi tokrat ocenili, da komunala svoje storitve opravlja kvalitetno. Opomnili bi še, da zakonodaja določa, da bomo morali občani v svoje objekte priklopiti na sekundarne kanalizacijsko mrežje oziroma urediti male komunalne čistilne naprave do leta 2021. V zvezi s tem smo predlagali, da strokovne službe komunale spodbujejo občane, da bodo male komunalne čistilne naprave grajevali za več hiš skupaj, prav tako naj jim svetujejo, kakšne male komunalne čistilne naprave naj nabavijo. Oziroma naj čim več investicij izvede komunala ter prevzame tudi vzdrževanje le-teh. Hvala. Hvala. Slišali smo še mnenje odbora. Zdaj pa dajem besedo vam, da vprašate direktorja, ki je z nami, podate še kak predlog za naslednje leto. Prvi je gospod Gros, prosim. Ni, gospoda Grosa. Zvok moral mikrofon. Se upravičujem, ja še enkrat. Hvala za besedo, župan. Zdaj bom se javil, bom rekel, v imenu nadzornega sveta. Mi smo na zadnji seji obravnavali poslovni načrt komunalnega podjetja. Zdaj ne bom se v podrobnosti spuščal, ker je že direktor v bistvu zelo podrobno obrazložil, kaj vse zajema. Tudi župan je dopolnil to zadevo. Zdaj veseli me v bistvu, da oziroma nas vse skupaj,
da je ravno tako, kot bom rekel, na mestni občini, tudi na komunali, bom rekel, kar investicijsko naravnan ta načrt. Ena ogromna investicija v kotlovnico na biomaso se bo izvajala v naslednjem letu. Tudi, bom rekel, še en kup ostalih investicij. Zdaj, res je to, da se ena osnovna dejavnost, ko je odvoz komunalnih odpadkov, v bistvu prenaša na Kocerod, ampak seveda to je, bom rekel, tudi glede na situacijo, pa na izgradnjo Kocerodov, v bistvu bilo zapričakovati, da se bo to zgodilo. V glavnem, poslovni načrt je kar ambiciozno nastavljen in zdaj bom rekel, mi niti nismo v dvomih, da ga komunalno podjetje ne bo izpolnilo. Zdaj tudi letošnjo leto, če gledamo, je poslovno pravzaprav zelo uspešno, da smo kar malo pozitivno presenečeni bili nad sami rezultati poslovanja, ki so jih zdaj objavili, tako da ne dvomimo, da bo tudi v naslednjem letu poslovanje uspešno. Zdaj, nadzorni svet je v bistvu še imel, če rečem temu, pripombe ali pa željo. To, kar je že tudi direktor omenil prej, okrog te najemnine infrastrukture bo najbrž v naslednjih obdobjih treba reči, kako zadevo okrog tega, da bo tudi, bom rekel, se več teh sredstev namenjalo v obnovo pa vzdrževanje infrastrukture. Pa še drugo stvar, ki smo tudi nekako, tudi bom rekel, samo vodstvo komunale in tudi nadzorni svet, da bi mogoče to sodelovanje med občino in komunalnim podjetjem še poglobili. Zdaj komunalno podjetje izvaja storitve za tudi, bom rekel, zunanje izvajalce, ne vem, z področja informatike, geomeritve, pa še da jih ne naštevam zdaj vsek, da mogoče tudi te storitve, ko jih pač občina, bom rekel, ko potrebuje in jih da zunanjim izvajalcem, da bi se mogoče tudi, bom rekel, bolj povezali, pa tu kakšna stvar prenesla na komunalno podjetje. Pa še, da sem, obravnavali smo tudi elaborat v oblikovanju cen, zdaj tega smo v bistvu tudi na nadzornem svetu podprli. Hvala lepa. Hvala še za to razpravo oziroma dodatek članov nadzornega sveta komunale, gospodu Grosu. Naprej je prijavljen gospod Murko, prosim. Župan, hvala za besedo, lep pozdrav tudi direktorju komunalnega podjetja za nazorno predstavitev. Jaz bi pohvalil vso gradivo in to predstavitev in pa predvsem poslovanje našega komunalnega podjetja. Poglejte, vsi občani se dnevno srečujemo z zaposlenimi na komunali in jaz moram reči, da sem zelo zadovoljen z njihovo odzivnostjo in pa strokovnostjo. Zdaj imam pa dve zelo kratki vprašanji za direktorja. Sam je že nekaj omenil okrog plina, tam na 32. in 33. strani so tisti grafi in iz katerih je razvidno, da pravzaprav od leta 2012 je bila bistveno večja poraba plina, kot je danes. In vsi vemo, da je plin en najčistejši in se popolnoma strinjam s tem, kar je rekel direktor, da moramo vse narediti, da bi se čim več ljudi ponovno priklopilo na plin, ker kolikor imam jaz informacije, kar veliko plinovoda tudi napeljanega v hiše, pa ljudje niso priklopljeni in mislim, da bi bilo treba z neko stimulacijo jih spodbuditi, da bi začeli plin bolj uporabljati in s tem bo tudi naše mesto po zimi, predvsem po zimi, veliko bolj čisto. Če samo to pogledajte, toplovodni sistem ima 13 km, imamo 13 km toplovodnega sistema in 1456 odjemalcev. Imamo pa 49 km plinovodnega omrežja, pa samo 917 odjemalcev. Tako da tu so ene velike rezerve tudi za bolj čisto mesto. Druga zadeva pa je na 66 in 67 strani in tudi direktor že sam mimo grede omenil, gre za omrežnino. Samo eno vprašanje imam, zakaj je omrežnina v Slovenj Gradcu indeks 106, v Mislini pa 101. Še enkrat čestitke za dobro predstavitev. Hvala lepa. Hvala še za to razpravo in pa vprašanje. Naprej gospa Marhat, prosim.
Zvočnik, pa kamero, prosim. Pardon, se opravičujem. Ponovno. Lep pozdrav vsem skupaj in hvala za besedo. Tudi jaz bi želela pohvaliti poslovni načrt komunalnega podjetja Slovengradec. Namreč veseli me in čestitam, da so pridobili evropska sredstva za kotlovnico na lesno biomaso. To je kar precej denarja in velika pomoč našemu mestu. Drugo, kar je, veliko slišim, kako se prenaša komunalna projekte, produkti komunalnih odpadkov na Kocerod in pohvalijo komunalo, da imajo urejeno opremo in zelo dobro poslovanje napram drugim komunalnim podjetjem, ki imajo zelo slabe vozne parke, zelo slabo opremo, zelo slabo so vlagali in v opremo in v ljudi, tako da res vsa pohvala. Vidim tudi, da komunala skrbi z amortizacijo, 300 tisoč ima planirano v poslovnem načrtu za dodatne nakupe oprem, kar je pravilno. Vsaj ljudje ne morejo delati z stroji, ki so neuporabni oziroma se non-stop pokvarjajo. Imam pa seveda še eno vprašanje za direktorja. Na mene so se obrnali kar nekaj podjetnikov in sicer podjetniki, ki jim je država zaprla dejavnost in seveda v poslovnih lokalih še ti podjetniki vedno prejemajo položnice, ki jih pač morajo plačevati, ampak jih ne morejo, ker itak nimajo prihodkov. Kako ste rešili način, da se jim nekako oprostijo ta plačila in da jim nekako pomagamo? Recimo, to je plesna šola Devže v Katici, potem so razni gostinski lokali, ki imajo to v najemu in seveda dobivajo položnice tako za kurjavo in vodo. Jaz vem, da so to omrežnine in da seveda to mora teči, a ne? In bi tu prosila odgovor. Hvala lepa in še enkrat čestitam in uspešno delo naprej. Hvala lepa. Moče tudi se jaz kar pridružim še tole, kar gospa Marhat ugotavlja, kakšne razlike so po komunalah na Koroškem, predvsem pri vlaganju v tako premično kot nepremično opremo. To smo zdaj vedeli, ko je magister Plevnik, direktor Koceroda, naredil eno analizo pri prenosu te dejavnosti in res lahko ugotavljamo, da smo daleč pred vsemi komunalami na Koroškem, da se je res amortizacija kot takšna vlagala v posodobitev opreme ene in druge in da prenašamo dejansko največ na prebivalca, na samo komunalo, da druge komunale dejansko skoraj da nimajo kaj prenesti in ravno tu zdaj teče tudi, kot rečeno, ta debata, da bomo enako prispevali vsi pri tem prehodu, tak da je bilo poslovanje kot tako zelo modro in pa na mestu. Naprej pa je še prijavljen k razpravi gospod Raj, prosim. Mikrofon pa kamera. Kot vsako leto smo tudi letos za uvod pri analizi poslovnega načrta komunalnega podjetja ne preostane druga, kot da jih pohvalim. Ne? Namreč že sam dokument vsa leta, pa zlasti tudi letos, kaže na to, da je to urejena firma. Ne? Kaže na organizacijsko kulturo v tej firmi, kaže na to, da ne gre samo za to, da se zadeve na papirju kažejo, ampak so tudi vsebine po poglavjih. Ne? Iz tega poslovnega načrta lahko razberemo, kakšna je filozofija tega podjetja. In ta filozofija je po moji presoji prava. In tista, ki je v korist naše lokalne skupnosti in korist seveda naših občank in občanov. Poudarjam še enkrat to, kar tudi sami skozi poudarjate, ne, na javnem komunalnem podjetju, da je to družbeno odgovorno podjetje usmerjeno v trajnostni razvoj. Ne. To je zelo pomemben segment, ki ga mnogo ali pa premnogokrat spregledamo, tako na politični ravni, še večkrat pa na neki individualni ravni kot porabniki tega prostora. In seveda v tem kontekstu sem zelo s pristopom tudi z operacionalizacijo tega, kar v poslovnih
dokumentih, načrtih postavljate, v samih izvedbah. Vzorčni primer, po moji presoji, kako je treba pristopiti k eni resni gradnji, kot je nova kotlovnica na lesno biomaso, ki v večjih segmentih posega že sedaj in bo v prihodnje posegla v naše življenje. Tako v okoljskem, prometnem, ne vem kakšne še vse, ne nazadnje v tem energetskem. Ne. Tu moram pohvaliti in tudi povedati, pa ne nazadnje tudi ne samo svetnicam in svetnikom, pač pa tudi občankam in občanom, da je javno komunalno podjetje k samemu uvajanju tega projekta že ves čas ali že v začetku letošnjega leta začelo izvajati konkretne aktivnosti, v katere je bila vključena mestna občina, je vključena in je kot koordinator dr. Pungartnik in seveda smo bili vključeni tudi predstavniki obeh narekovajih prizadetih mestnih četrti. In seveda na večjih pripravljalnih sestankih smo prišli skupaj s komunalnim podjetjem in izvajalci do ene variante, kako pravzaprav izvajati ta projekt, da bi bil najmanj moteč in najmanj posegal v življenje občank in občan. Tako je bila tudi uvedena, razpršena obremenitev v cestnem prometu, kar se zdaj kaže kot pravilno. Meni mnoge občanke in občani povejo, da pravzaprav ekstra niti ne opazijo, da je gradnja že v zagonu in da so veliki posege v zemljišče, torej privozi, odvozi raznega materiala in da se je to na pošten sorazmeren način razdelilo po zgornjem legnu in spodnjem delu v sosesko S8. Zelo všečno in tudi prav profesionalno je, ne, da izvajalci ob tem, ko vozijo te dokaj obsežne kamione in te fure, tudi zasadijo ceste, ne, očistijo okolico gradbišča in dnevno sem praktično v tej okolici in tudi dnevno dobivamo odzive občank in občanov, da niso pričakovali, da bo pristop takšen, pač pa so vsi, ne, ali pa velika večina za neko bojaznijo, nezaupanjem se pričakovali in lotevali, kaj se bo zgodilo, ko se bo to začelo zgraditi. In zdaj le vidimo, da zadeva lepo nadaljuje, da se nadaljuje in tudi izvajalci in javno komunalno podjetje z vodjo projekta nas, predstavnike lokalnih skupnosti, tudi tedensko obveščajo, kaj se dogaja in kaj se bo dogajalo. Tako da tudi mi lahko povemo v teh mikrolokalnih skupnostih, kakšna je zadeva. Nekar se tiče ostale dejavnosti, to je že kolega Murko govoril in mi je pravzaprav nekoliko posegal v mojo materijo, ko sem rekel okrog razmerja plinifikacije. Ne? Tudi jaz pravzaprav še na nek način dal samo eno inicijativo oziroma pobudo, ne? Da javno komunalno podjetje, ki dobro izvaja politiko na tem področju, zelo skrbi, skrbno dela, ve, za kaj se gre, bi na nek način moralo tudi bolj natančno pridobiti, koliko je teh malih zasebnih kurišč, ki ne upoštevajo nobenih parametrov. In ta mini kurišča, zlasti tu pod Štibuhom in okolici, bistveno, ko se začne ta zasebna kurilna sezona, ne, zelo prispevajo k kvaliteti ali pa ne kvaliteti zraka in vplivu na okolje in tudi k slabi volji občank in občanov. In tu bi jaz pričakoval, da bo javno komunalno podjetje še naredilo nek korak v to smer. Zdaj sem slišal gospoda direktorja, ko dejal, da poskušajo animirati ljudi, da se bi priklopili, ampak da se spostavi še več nekega reda in vsaj odgovornost, kakšna goriva se na takih koriščih in kakšna so ta korišča, ki so v tej zasebni lasti. Drugač pa sem zadovoljen, da sem se lahko seznanil s tem vašim poslovnim načrtom, ga podpiram v celoti in vam zaupam, in vas bom podpiral tudi v prihodnje. Hvala lepa. Hvala. In pa še eno prijavo imamo za razpravo, to pa dr. Pungartnik, prosim. Župan, hvala lepa za besedo.
moramo vodoma reči, ta predstavitev pa sam, v bistvu ta poslovni načrt je pripravljen na visokem nivoju oziroma na take nivoje, ko smo se v zadnjih letih od našega komunalnega podjetja že navajali oziroma na tak nivo, ko od njega na nek način pričakujemo. Ta dokument je seveda zahteven in v bistvu tudi za samo realizacijo, ki je direktor omenil, tudi sam je izpostavil, je za komunalno podjetje izziv. In jaz sem prepričan, da ga bo z vsemi svojimi kadrovskimi pa drugimi možnostmi v veliki meri tudi realiziral. Tudi osebno izrekam zahvalo za uspešnost pri teh na razpisu pridobljenih dodatnih finančnih sredstev. Nekaj besed več sem hotel reči o tem izvajanju tega projekta Kotlovnice, pa je kolega magister Boris Raj praktično dokaj konkretno v bistvu to navedel. Reč moram, da sem kot podžupan bil se strani župana pač imenovan, da sem predsednik te koordinacijske komisije in v bistvu ta zasnova, ki je postavljena in ta prometni elaborat, ki ga je za komunalno podjetje izdelalo podjetje SOTEH, ki smo ga na tej komisiji na nek način dopolnjevali, spreminjali, dopolnili, se je pokazal kot izjemen primer dobre prakse. Na prometno dokaj obremenjenem območju, tam ko so šole, šolske poti in vse ostalo, smo uspeli napraviti en korak naprej z velika same varnosti. To se pravi, da smo tudi to medsebojno prepletanje varst hoje pešcev, kolesarjev, tudi otrok in vsega ostalega kupeli v ta del. Ampak moram reči, da ta ideja in v bistvu ta povezava za lokalno skupnost, v tem primeru mestne četrti Štibuh in Polje, za razumevanje v bistvu članov teh četrtnih skupnosti in v bistvu obeh je predsednikov, ki sta člana te komisije in so to koordinacijo, v bistvu to poteka na nek način, tako je kolega omenil, dokaj v redu. No, seveda so vmes pojavili tudi določene negativne oziroma problematika, ki smo jo reševali v sodelovanju z komunalnim podjetjem, najbolj pa z izvajalcem. Tako da tu moram pohvaliti gospoda Darjana Plaza, ki v bistvu to funkcijo moje desno roko upravlja in v bistvu ta komisija seveda se sestavlja in tudi ažurno v bistvu spremlja izgradnjo tega. Vete, ta projekt je eden, jaz mislim, da razvojno izjemno pomembno in da je komunalno podjetje praktično bo s tem tudi prispevalo k varovanju okolja in vsega ostalega, kar k temu sodi. Zdaj bi pa samo na kratko omenil to v zvezi z problematiko samega Koceroda. Vsi tisti, ki se spomnite, jaz sem v bistvu na razpravi, takrat, ko je magister Plevnik bež se predstavljal ta odlok, ki smo ga skupaj sprejeli vse občine na Koroškem, že takrat izpostavljal na problematiko, da imamo mi v bistvu urejeno komunalno podjetje, ki ima pa izjemno vozni park. In tudi v bistvu to področje je izjemno dobro urejeno. Gledajte, zmeraj, ko pride do takih združevanj, sem jaz že takrat na nek način izpostavljal problematiko, da moramo takrat res v bistvu biti pozorni, da ne bomo tistega svojega paradnega konja, bom rekel, dali skupaj z vsemi ostalimi. No, seveda se bo to zgodilo, ampak župan, v bistvu, ki je vodil tega, sem prepričan, da bo gledal na to, da bomo v bistvu ta sredstva, ki jih vlagamo na koncu so sredstva vseh nas, občank in občanov in v bistvu tudi nas, kot dobri gospodarjev, napraviti res eno tako, da pravo na porazdelitev oziroma da pravi skupni imenovali. Zanimo tisto, kar imamo na komunali v zadnjih letih veliko vlaganja in tudi velike odgovornosti na koncu tudi kot izjedno dobro se je pokazalo, da jih bom rekel šli v neko združevanje oziroma neko, bom rekel, avtomatiko. Ne se ve, v bistvu, in da jaz sem pripričan, da moramo vse občine na nek način enako dokaj enako mene prispevati. Toliko v tej zvezi, jaz se res z tega mesta, kot podžupan seveda vsem občankam in občanom, ki živijo na tistem območju po Slovenj Gradcu, iskreno zahvaljujem za njihovo razumevanje v zvezi samega prometa, ki se dogaja v zvezi z izgradnje Kotlovnice. Bolj ko ne, ta največja zemeljska dela so zaključena, tako da bo tega tovornega prometa, ki smo ga dokaj usmerili, jaz mislim, da v dobro naše občine, najbolj v dobro tistih ljudeh, ki živijo tam. Jaz se vam iskreno zahvaljujem, pa tudi obema mestima, četrtima za razumevanje in za prispevek vseh temu, da smo lahko, da bomo lahko jutri še živeli v bolj prijaznem okolju. Hvala lepa. Hvala. Tako, izčrpali smo vse razprave, ni nihče več
prijavljen k razpravi, pa bi prosil kar direktorja, če bo še podal kako podrobnejšo obrazložitev oziroma še kar koli dodal, prosim. Ja, hvala lepa najprej za vse pohvale, seveda za ta poslovni načrt, ki ga bomo realizirali, sigurno sem prepričan. Pa tudi se pridružujem pohvali gospoda dr. Pungrtnika oziroma za strpnost občanov pri tem naši izgradnji, a ne, ker pri zadnjem sestanku, ko smo pregledali ta, kako se izvaja, dejansko ta razpršenost je bila evidentna. 256 provozov na Celsko, 200, okrog 240 na Podgorsko, tako da to je, potrjuje se tisto, kar je bilo dogovorjeno, da se prevozi razpršijo. In tudi čiščenje, pa vse ostalo se trudimo, izvajali se trudili, tako da res, tako je gospod podžupan rekel, hvala vsem, ki so na nek način seveda prizadeti ob tej gradnji. Hvala tudi županu, da me je dopolnil pri moji predstavitvi poslovnega načrta, seveda nisem preveč podrobno omenjal, nepovratnih sredstev je seveda, smo pridobili 740 tisoč evrov, to je bilo maksimalno, kolikor se je dalo, 35% upravičenih sredstev, ker smo pač srednje podjetje. Investicija skupaj je pa 2 milijona 600 je pa skupna investicija te investicije. Pa še drugo, tako pozabil sem tudi omeniti nekako na nek način, pred podpisom je pogodba za oddajo tega prostora, na katerem bo investitor zgradil tole predelavo našega blata v ta kompozit, kateri bo primeren kot gradbeni material za uporabo za ceste in brežine in tako naprej. Tako, to, tako da je župan že omenil, to bo neke vrste tudi krožno gospodarstvo, pepel, blato, pa še dodatek in iz tega se bo dobilo gradbeni material, to se pravi v smislu krožnega gospodarstva. Sedaj pa mogoče na te dva, tri konkretne vprašanja, da dam odgovore, a ne. Gospod Murko je pač sam razmišljal o priključitvi na plinovodno mrežo, to je predvsem območja, kjer poteka plinovodna mreža, te je ogromno, kot je tudi že gospod Murko ugotovil, ne, priključenih je pa malo, 900 je priključenih, mrežja je več kilometrov in vidimo, kaj zjutraj, da se na Leginski planoti, pa tudi planoti Štibuh, kar lep oblak, če ni vetra, pojavi. Tako da tudi tu bi mogoče pri tem komunalnem prispevku mogoče razmišlja, da se tudi na ta način pri tem plačevanju tega komunalnega prispevka oprosti ali pa gre nasprotim temu, tako rekel. Seveda, v zaključni fazi je tudi lokalni energetski koncept, ki ga občina in komunala in tale agencija Ksena peljajo. In tudi ta lokalni energetski koncept bo omogočil, da bo občina sprejela določen občinski odlok, kateri bo tudi stimuliral uporabo teh virov plinovodnega omrežja, priključeno na te vire, oziroma omejeval ostale vire, ki so, bi rekel, okoljsko tudi na koncu koncev tudi problematični. Okrog tega, kar se tiče omrežnine, Slovengradec je vlagal vodovod, je verjetno bilo mišljeno, ne 106 v Slovengradcu, 102 v Meslinji. Slovengradec je obnovil neprimerno vrednostno več vodovoda kot Meslinja in to je čista amortizacija, ki se je pač povečala in to je obračun te amortizacije, ki se potem odvaja kot omrežina občinama. To je to vprašanje potem Marka Zvonka je vprašala, kaj je s temi poslovnimi lokali. Seveda, v času epidemije je isto, kot je bilo spomladi, vsi ti lokali lahko dajo vlogo in mi jih oprostimo plačila odvoza odpadkov, ker odpadkov ne povzročajo. Seveda, voda se obračunava tako po porabi, tam, če porabe, se ne zaračuna omrežnina, pa mora biti na vodo skrbi. Tako, predvsem, kar se tiče odpadkov, jih oprostimo, če pač ta podjetja ne deluje, to so predvsem te gostinski lokali in tako naprej, tako da to z eno vlogo dajo na vlogo, ki je na spletni strani, dajo na komunalno podjetje in mi to upoštevamo.
Seveda, to je v času, ko je razglašena epidemija, to je pa osnova tudi. To je ta odgovor. Potem pa se, gospod Raje smo tudi nekako odgovorili na tisto razmišljali glede teh korišč, ki se pojavljajo na Štibu in na Legem. Se pravi, ta lokalni energetski koncept bo res ena podlaga, da bo lahko občina pripravila nek določen odlok, kateri bo stimuliral uporaba teh energentov, ki so okolju prijazni. Mislim, da sem tako na hitro mogoče odgovoril vse, kar ste vprašali skozi vaše debate. Ja, hvala lepa direktorju še za te dodatne obrazložitve, še bolj podrobne obrazložitve k temu poslovnemu načrtu in pa celotnemu izvajanju naše komunale. Zdaj gledam to, da ni več nobenega prijavljenega k razpravi, da smo tudi dobili odgovore na vsa ta vprašanja. Predlagam, da lahko sprejmemo sklep, seveda mestni svet se seznani s tem poročilom, ampak javno podjetje komunala more ravno tako ta sklep imeti, ampak glede to, da tu sprejmemo sklep, da se seznanjamo, si bom jaz dovolil, da vas tu poimensko ne pokličem, glede na to, da ste prisotnih, sem preštel 24 svetnic in pa svetnikov, bi sem vprašal, če je kdo nasprotuje sprejemu tega sklepa, drugače bom smatral, da je soglasno potrjen, se pravi mestni svet, Mestna občina Slovenj Gradec se seznani s poslovnim načrtom javnega podjetja Komunala d.o.o. za leto 2021 in pa elaborat oblikovanje cene izvajanja storitve javne službe. Kdo nasprotuje? Ne nasprotuje, to pomeni, da je 24 pri tej za takšen sklep. Hvala lepa. Lepo še prej. Adio. Hvala lepa. Lahko gremo naprej na točko številka 5, to pa je predstavitev programa izvajanja javne službe odvajanja in čiščenja komunalne odpadne vode v občinah Slovenj Gradec v letih 2021 do 2024, pa bi tu za uvod prosil gospod Tejo Račnik, predstavnico ravno tako komunale Slovenj Gradec, prosim te. Pozdravljeni, lep dober večer vsem. Jaz bi predstavila ta Bom dala zdaj delitev ekrana, da se vidi predstavitev, a se vidi? Vidi. Od začetka, ja. Torej ta program za obdobje od leta 21 do 24. Čisto na kratko nekaj uvodnih besed, namreč ta program je izdelan v skladu z uredbo o odvajanju in čiščenju komunalne odpadne vode, natančneje v skladu s 26. členom te uredbe in pa novim državnim operativnim programom odvajanja in čiščenja komunalne odpadne vode, ki je bil sprejet 17. septembra letošnjega leta. Še nekaj splošno o tem programu, torej ta program pripravi izvajalec javne službe, torej komunala, za obdobje 4 koledarskih let in ga posreduje občini v potrditev več občinam, če ta program pripravlja za več občin. Program, ki sta ga potrdili odgovorna oseba izvajalca javne službe, torej direktor komunale in pa seveda občina, moramo mi predložiti ministrstvo za okolje in prostor in sicer najkasneje do 31. decembra v tekočem letu, kar bomo mi seveda tudi storili. Naj še to povem, da mora izvajalec javne službe do 31. marca tekočega leta poročati za preteklo leto in sicer direktno v spletni portal izvajalcev javnih služb varstva okolja in sicer ministrstva za okolje in prostor o načinu odvajanja in čiščenja komunalne odpadne vode za celotno območje obeh občin, kjer izvajamo javno službo in sicer za vsako hišo posebej. Torej to pomeni, da mi za vsako hišo oziroma MIT e-hiš poročamo, ali je tista hiša priključena na javno kanalizacijo, na katero čistilno napravo, ali ima mogoče malo komunalno čistilno napravo, nepretočno greznico oziroma obstoječo pretočno greznico. In na podlagi tega poročanja potem ministrstvo izračuna oziroma tudi ugotovi opremljenost oziroma ustrezno opremljenost aglomeracij in vse te podatke potem poroča tudi naprej v Brusel. Če bi pregledali kar aglomeracije, oziroma tu se bomo bolj usmerili na to, kar je bolj pomembno, ta program izvajanja javne službe seveda vključuje tudi druge postavke splošne, kot so splošni podatki o izvajalcu javne službe, potem tudi o opremi,
ki jo imamo na razpolago za upravljanje javne službe, seveda tudi o samih čistilnih napravah, načrtih, potem odvozih blata, ravnanju z blatom in tako dalje, ampak o tem tule na tem mestu ne bi kaj preveč govorili. Tako da bi se kar bolj osredotočili na aglomeracije in pa seveda spremembe teh aglomeracij in pa primerjavo s prejšnjim tem programom izvajanja javne službe in zdajšnjim. Torej, če kar povemo, aglomeracija je, taka splošna definicija je, da to je območje poselitve, kjer sta poseljenost ali pa izvajanje gospodarske ali pa druge dejavnosti zgoščena tako, da je mogoče zbiranje komunalne odpadne vode v kanalizaciji in njeno odvajanje po kanalizaciji v komunalno čistilno napravo ali na končno mesto izpusta. Naj povem to, da te aglomeracije so določene v državnem tem programu in da je tudi v teh programih določeno oziroma upisan način in časovni plan, do kdaj je v teh aglomeracijah potrebno zagotoviti odvajanje in čiščenje komunalne odpadne. Še hitro nekaj na kratko o teh merilih za določitev aglomeracij, ki jih pač določa država. In sicer osnova še zmeraj ostaja enaka, nekaj pa je sprememb v tem novem državnem operativnem programu. In sicer osnova ostaja enaka, kot smo rekli, to so skupine stičnih celic 100x100 metrov, in vsaka od teh celic mora dosegati gostoto 10 PE na hektar. Skupina stičnih celic pa mora dosegati najmanj 50 PE, pri čemer en PE oziroma populacijska enota pomeni en prebivalec. Kar pa je na novo v tem državnem programu pa je, da se skupini teh celic lahko dodajo druge stične celice, za katere velja, da vključujejo. In sicer stavbe, ki so v uredbi konkretno določene s klasifikacijskimi številkami iz šifranta registra nepremičnin in katastra stavb, kar se je tudi skazalo, da se je ta aglomeracija Slovenj Gradec povečala za to območje, industrijsko območje okrog Njerusa zaradi tega registra stavb. Potem, če je v teh stičnih celicah že javna kanalizacija iz zbirnega katastra, gospodarske javne infrastrukture in kakšna enostanovanske stavbe, potem pa so upoštevana tudi pozidana stavbna zemljišča iz občinskih prostorskih načrtov. En tak schematski prekaz glede določitve teh novih aglomeracij čisto na hitro, torej v tej prvem okvirčku, torej tu je ta kriterij gostota celic, torej to se pravi najmanj 10 PE na hektar, potem tule, če pogledamo, torej to združevanje teh celic, da se doseže 50 PE, potem tule se dodajajo te celice, kjer so prisotne stavbe iz uredbe ali pa stavbe in javno kanalizacijsko omrežje, ta območja iz namenske rabe prostora z rumeno označeno in na tak način nastane ta nova aglomeracija. Torej na tak način so v tem državnem programu določene nove aglomeracije. Če pogledamo razlike med programoma in sicer prejšnjim in pa zdajšnjim, vidimo, da so spremembe v obeh občinah, s tem, da se bomo tule osredotočili samo na mestno občino Slovenj Gradec. In sicer v prejšnjem programu je bilo 17 aglomeracij, novi program pa je 9 aglomeracij, od tega so jih 6 združili, 4 aglomeracije so ukinjene, 1 aglomeracija pa je na novo. Če si pogledamo še ta grafični prikaz teh aglomeracij, tu se sedaj vidi, to je ta največja aglomeracija Slovenj Gradec za številko 10.572, sega od sem pa do sem, tule je res največja aglomeracija, torej nad 10.000 populacijskih enot in pa te manjše aglomeracije, te so pa vse manj kot 500 populacijskih enot. Če si sedaj pogledamo še ta tabelarični prikaz, vidimo, torej združitev teh 6 aglomeracij v eno večjo aglomeracijo, ki ima sedaj 12.534 populacijskih enot, potem ostale so aglomeracije Turiška vas, Podgorje pri Slovenj Gradcu, Tomaška vas, Šmartno pri Slovenj Gradcu, aglomeracija Vrhe je sedaj Sele Vrhe, potem aglomeracija Podgorje so preimenovali v Žabjo vas, Mislinska Dobrava je ostala, in kot sem prej omenila, 4 aglomeracije so črtali, od tega sta 2 z imenom Podgorje. Mogoče, če samo še tu povem, da v prejšnjem tem državnem programu so bile številke aglomeracij različne, imensko so pa nekatere bile enako poimenovane, to so sedaj spremenili, tako da v bistvu ima vsaka aglomeracija dejansko svoje ime. Torej 4 aglomeracije so črtali, tudi Vrhe,
in pa dodatna aglomeracija Brda. Če si pogledamo še zahteve za te nove aglomeracije, in sicer mogoče z rdečo je označena ta največja aglomeracija, za katero je rok za opremljenost že potekel. Če pogledamo, kar se tiče glede zahtevanega deleža priključenih na javno kanalizacijo oziroma individualne in druge primerne sisteme, pomeni ta kratica, je za vse aglomeracije ta delež določen 100%. Kar se tiče te velike aglomeracije, je zahtevana stopnja čiščenja odpadne vode terciarna. Torej, poleg odstranjevanja organskih odpadnih snovi v odpadni vodi, še odstranjevanje hranil, torej celokupnega dušika in celokupnega fosforja. Povem, da centralna čistilna naprava Slovengradec, ki je seveda sprejemnik odpadne vode iz te aglomeracije oziroma iz vseh teh aglomeracij, ima zagotovljeno terciarno čiščenje in seveda to terciarno čiščenje tudi izpolnjujemo. Pa še, za to aglomeracijo je pomembno, da je za največ 2% skupne obremenitve dovoljena uporaba individualnih in drugih primernih sistemov, to so mišljene predvsem male komunalne čistilne naprave, mora biti stopnja čiščenja enaka, kot je predpisana v aglomeraciji, torej terciarna. S tem, da naj povem, da v bistvu male komunalne čistilne naprave sekundarne stopnje čiščenja na žalost ne zagotavljajo. Potem, če si pogledamo ostale aglomeracije, vidimo, da je stopnja čiščenja zahtevana sekundarna. Torej, ko sem že prej povedala, vsa ta odpadna voda po kanalizacijskem omrežju se tudi iz teh aglomeracij izteka na čistilno napravo Slovengradec in je prav tako terciarna čiščenja dosežena, s tem, da za določene objekte seveda tu javne kanalizacije verjetno povsod ne bo, male komunalne čistilne naprave pa dosegajo sekundarno stopnjo čiščenja, tako da s tem tu ne bo problemov. Mogoče še to, rok za opremljenost teh aglomeracij je 31.12.2023. Pa tudi to je pomembno, da opremljenost za javno kanalizacijo ni obvezna v primeru, da občina na podlagi ekonomske analize variant opremljanja ugotovi, da je opremljene za javno kanalizacijo oziroma da bi opremljene za javno kanalizacijo povzročilo več kot 3-krat večje stroške glede na stroške opremljanja z malimi komunalnimi čistilnimi napravami. Če si pogledamo še tak pregled opremljenosti aglomeracij, teh novih aglomeracij, oziroma kak je, če bi sedaj naredili presek, vidimo, da je ta glavna aglomeracija, malo več kot 95% je dosežena stopnja priključenosti na javno kanalizacijo in enaka stopnja je seveda tudi priključenosti na centralno čistilno napravo. Tule pod opombe imam napisano, predvidena izgradnja kanalizacije in sicer, če kar povemo za to aglomeracijo, in sicer Gmajna nad industrijsko cono in sicer v sklopu projekta manjkajočih vodovodov, torej je še načrtovana izgradnja kanalizacije, potem stari nad novo opremo pod gradom, zato je gradbeno dovoljenje že pridobljeno, potem stari trg 2 proti Žančanom, tu smo v postopku pridobivanja gradbenega dovoljenja in pa čisto na novo, torej dodano območje zaradi seveda teh klasifikacijskih številk stavb, je ta industrijska cona Niros. Če si pogledamo ostale aglomeracije, vidimo, da je Turiška vas skoraj 91% opremljena, načrtovana je izgradnja kanalizacije Mislinska Dobrava hišne številke 22 do 25, potem Podgorje pri Slovengradcu je skoraj 94% opremljena, v tej aglomeraciji zaenkrat oziroma trenutno še ni načrtovana kaka izgradnja kanalizacije. Rok za vse te aglomeracije pa je, kot sem že prej omenila, 31.12.2023. Potem Tomaška vas, tudi skoraj 94% opremljenost z kanalizacijo. Načrtovana je izgradnja kanalizacije Šmartno hišne številke 131 in pa 134. Potem Šmartno pri Slovengradcu. Ta aglomeracija je že 100% opremljena. Potem Žabja vas, skoraj 93% opremljenost v tej aglomeraciji zaenkrat, tudi še ni načrtovana kanalizacija in pa 3 aglomeracije Sele Vrhe, Mislinska Dobrava in pa Brda. Te aglomeracije pa trenutno imajo 0% opremljenosti oziroma priključenosti na javno kanalizacijo.
Za aglomeracijo Sele Vrhe je načrtovana izgradnja kanalizacije in pa čistilne naprave Sele Vrhe. Aglomeracija Mislinska Dobrava je načrtovana izgradnja povezovalnega voda do Turiške vasi in kanalizacije Šmonova vas in pa Brda. Izgradnja povezovalnega voda do Turiške vasi in kanalizacije Brda hišna številka 10 do 12 in Mislinska Dobrava hišna številka 55 do 57 v sklopu projekta Manjkajoči vodovodi. Naj povem, torej, da ta program poleg opremljene aglomeracije seveda so tudi območja izven aglomeracije in sicer na teh območjih bodo morali imeti vsi objekti, ki trenutno odvajajo odpadno vodo v obstoječe pretočne greznice, urejeno odvajanje in čiščenje komunalne odpadne vode, torej teh objektov oziroma teh gospodinstev je nekaj več kot 500, kar je že tudi direktor prej omenil. In sicer v ta namen bodo si morali vgraditi male komunalne čistilne naprave do konec leta 2021, torej do konec prihodnjega leta. Vendar naj povem, da to velja za objekte, za katere je bilo izdano gradbeno dovoljenje pred 14. decembrom 2002 in ki nimajo urejenega odvajanja in čiščenja komunalne odpadne vode na način, kot je bil predpisan v času gradnje. Torej vsi tisti, ki pa imajo to urejeno, kot je bilo predpisano, pa ta datum velja ob prvi rekonstrukciji objekta. Torej, in rekonstrukcija objekta pa pomeni poseg, za katerega je potrebno pridobiti gradbeno dovoljenje. Tudi še nekaj bi vseeno povedali glede malih komunalnih čistilnih naprav. Namreč na trgu so številni ponudniki malih komunalnih čistilnih naprav in da vse ne delujejo enako dobro. S tem, da pač ugrajeno malo komunalno čistilno napravo bodo uporabniki imeli 30 let in več, zato je res pomembno, da je ta čistilna naprava, da deluje dobro. In prvi pokazatelj, da ne deluje dobro, je seveda neprijetni vonj, velika težava, ne, in v glavnem res ni prijetno. Pa tudi to naj še povem, da po vgradnji male komunalne čistilne naprave, kar mogoče marsikdo ne ve, določeni prodajalci pa tega tudi ne povejo, da mora lastnik pridobiti uradne meritve, uradne prve meritve, ki so tudi pogoji, da na komunalno čistilno napravo vpišemo v evidenco in da znižamo okoljsko dajatev za obremenjevanje okolja zaradi odvajanja odpadnih voda. Pa tudi to naj še mogoče malo poudarimo, oziroma uporabnikom svetujemo, da pred vgradnjo preverijo, da ni mogoče za njihov objekt oziroma območje predvidena izgradnja javne kanalizacije, kar pomeni, da se bodo morali priključiti na javno kanalizacijo. Naj še povem to, da pri nas na komunali nudimo svetovanje, ponudbo in pa tudi vgradnjo malih komunalnih naprav. V ta namen smo naredili tudi tako brošuro, ki je objavljena na naši spletni strani, kjer so vse informacije, kar se tega tiče in da res, da za vsako stranko pripravimo najbolj primerno ponudbo, glede na teren, seveda kakršen je število oseb v gospodinstvu in pa druge želje stranke. In da naprave, ki so v naši ponudbi, so preverjeno kvalitetne in da delujejo dobro, kar kažejo tudi ustrezne prve meritve. Toliko z moje strani. Hvala za pozornost. Hvala lepa, gospe Račnik, za to uvodno obrazložitev. Slišali smo, koliko je še potreb v naši občini, da zagotovimo tisto osnovno našim prebivalkam in pa prebivalcem za neko nemoteno življenje v naši občini. In lahko rečem, da smo skupaj s komunalnim podjetjem tudi naredili neko oceno, koliko bi bilo potrebno še vlagati v samo kanalizacijsko omrežje, ki je predpisano znotraj aglomeracij in sicer približno 1.500.000 evrov vse do leta 2023, da bomo zadostili zakonu, kar seveda ni mala številka. Če se dotaknemo če samo aglomeracij, jih predpisuje, kot je že gospa Račnik rekla, država, na to mi nekega neposrednega vpliva nimamo. Res omoče včasih v sami naravi, malenkost, bom rekel, nerodno potegne na ta območja, da je le par metrov stran ena hiša in ni znotraj aglomeracij in jim kot takim ne pripada javno kanalizacijsko omrežje. Ampak seveda lahko pa rečem zdaj na tem mestu samo to, da ravno temu, bom rekel, sledi tudi naš proračun za naslednje leto. Zavedamo se, da je prvo, da našim občankam in pa občanom zagotovimo te osnovne dobrine za življenje, kot je kanalizacija,
čista voda in pa podobno. In ravno zaradi tega namenjamo tudi v proračunu, se pravi, predvsem za, to gre predvsem za vlaganje na podeželju in ne zajema ta 1.300.000, ko smo rekli, v to cestno infrastrukturo, v naslednjem letu približno 450.000 evrov za izgradnjo kanalizacijskih vodov in pa približno 800.000 evrov za izgradnjo vodovodov. Se pravi, vse to v letu 2021, to znaša približno 1.250.000, če potegnemo skupaj tudi v razvoj same kanalizacijskih vodov in pa vodovodnega omrežja. In jaz mislim, da je tudi to zelo veliko vlaganje, ki ga namenjamo v proračunu in da bo res izboljšalo tudi tu na podeželju marsikomu ta življenjski standard in res se trudimo, da damo prioriteto pri vlaganju v investicije temu, da kot rečeno zagotovimo osnovne dobrine, ampak ko bomo zagotovili pa te osnovne dobrine vsem našim občankam občanom, pa je prav, da bom rekel, delamo tudi neke kozmetične vložke v naši občini, ampak dokler za to nimamo poskrbljeno, je prav, da denar investiramo v to. Toliko moče z moje strani, bi pa kar vam predal besedo. Spoštovane svetnice, svetniki, vprašate gospod Račnik, če imate karkoli glede tega programa, ki ga boste kasneje tudi potrdili. Prosim, beseda je vaša. Ni kakšnega vprašanja. Lahko rečem, da je nam gospa Račnik ja res zelo nazorno, natančno prikazala, kaj nas čaka, se pravi, v naslednjih štirih letih v naši občini Slovenj Gradcu na tem področju. Bi pa predlagal, da sprejmemo ta sklep, tu ga sprejemamo, se pravi, da mestni svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme program izvajanja javne službe odvajanja in čiščenja komunalne odpadne vode v občinah Slovenj Gradec in Mislinja za leti 2021 in 2024. Tu vas pa moram spet poklicati, glede na to, da sprejemamo akt kot tak. Pa bi kar prosil, da si vklopite mikrofone. Jerneja Bošnik. Seveda, potrjujem. Andrej Breznik. Potrjujem. Helena Breznik. Potrjujem. Peter Cesar. Potrjujem. Leja Čegovnik. Potrjujem. Zdravko Dornik. Potrjujem. Silvo Gros. Potrjujem. Samo Januška. Potrjujem. Niko Erkolar. Sem za. Albert Kotnik. Potrjujem. Zdravko Krenc. Za. Zvonka Marhat. Za. Franjo Murko. Potrjujem program. Franc Pečunik. Potrjujem. Jani Potočnik. Za. Dr. Peter Pungartnik. Za. Boris Rej. Za. Danica Repas. Sem za. Boštjan Rigelnik. Za. Simon Smolak. Simon Smolak. Za. Branko Smrtnik. Branko. Ni. Martina Šisernik. Za. Urška Štumfl-Prevorčič. Potrjujem. Pa Vinko Prčkovnik. Potrjujem. Tatjana, sklep kot tak je potrjen. Smrtnik. Smrtnik tudi potrjuje, soglasno, evo, potrjen. Hvala. Hvala Teja za obrazložitev, pa lep večer in direktorju in Teji še naprej. Hvala obema. Hvala. Lahko gremo naprej na naslednjo točko, to pa je predlog sklepa o določitvi cen programov v vzgojno-varstvenem zavodu Slovenj Gradec, pa bi tu pozdravil ravnateljico VVZ Slovenj Gradec, gospo Ivico Valkar, lep pozdrav, dober večer, pa bi jo tudi kar prosil, da poda uvodno obrazložitev. Hvala za besedo, gospod župan, tudi jaz vam želim vsem skupaj en lep dober večer, upam, da se slišimo, ker sem se zadnji hip vklopila. Slišimo. Dobro, hvala. Jaz bi glede na to, da je v gradivu
podrobno predstavljeno delovanje in pa organizacija vrtca bolj dala poudarek tokrat predvsem na tem, kateri so elementi, ki vplivajo na ceno programa in pa elementi, ki so zajeti v ceno programa. In vse so to vsi stroški dela, stroški materijala in storitev, ter drugi namenski stroški, ter pa stroški prehrane otrok. Stroški dela, kot veste, predstavljajo enega izmed najpomembnejših elementov cene programa in pa predstavljajo tudi pravzaprav najvišji delež v sami ceni programa. Pri izračunu nove cene smo upoštevali vsa povišanja plač, ki se bodo zgodila v letu 2021 na osnovi veljavnega dogovora o plačah in drugih stroških dela v javnem sektorju, ta velja od leta 2018. Na novo pa smo morali upoštevati tudi izplačilo redne delovne uspešnosti za leto 2021 in sicer je ta v višini 2% na maso plač. Ta redna delovna uspešnost je bila tam nekje od leta 2009 zamrznjena in se ni izplačevala z 1.7.2020, pa se je zdaj tole začelo ponovno izplačevati in se redna delovna uspešnost plačuje. Mi bi na tej osnovi potrebovali za leto 2021 dodatna sredstva in sicer v 2% od mase plač, to je v višini 52.280 €. Mi smo upoštevali 2%, ni pa nujno, da bo tako ostalo, ker je odvisno tudi od sindikata in vlade, kako se izpogajajo potem za to višino, ki je lahko od 2 do 5%. Zdaj v samem gradivu imate potem tudi predstavljeno to novo ceno, ki sicer velja od 1.9.2020, in pa predlog povišanja cene, ki naj bi veljala od 1.1.2021, hkrati pa je prikazano tam tudi, koliko to pomeni odstotek povišanja za posamezni oddelek. Meseca septembra 2020 smo imeli največ staršev za odločbo Centra za socialno delo. Tam nekje 23% teh staršev je bilo uvrščenih v peti plačni razred, to pomeni, da starši plačajo 35% ekonomske cene programa, v katerega je vključen njihov otrok. Potem pa seveda gre ta lestvica malo navzdol, malo navzgor in sicer imamo tam okrog dobro 2% pa takih staršev, ki so plačila čisto uvrščeni in pa podoben odstotek staršev, ki plačujejo najvišji možni znesek in sicer 77% ekonomske cene, pa so pač tja uvrščeni glede na dohodkovni razred, ki ga imajo. Potem je v eni tabeli tudi prikazano, kaj to pomeni za razliko v samih evrih in sicer v petem plačnem razredu, to je se pravi 35% ekonomske cene, je ta znesek maksimum 2,46 € in pa za oddelke od 1 do 6 let celo samo 0,98 €. Zdaj jaz kaj drugega v zvezi s te ceno ne bi predstavljala, sem pa seveda odprta za vprašanja svetnikov. Hvala. Hvala lepa ravnateljici za uvodno obrazložitev, zakaj je pred nami predlog novih cen programov v VVZ Slovenj Gradec. Slišali smo, da pač nam to povišico teh cen nekako naročuje državna zakonodaja, da gre predvsem na račun odmrznjenih dodatkov k plačam zaposlenih v VVZ Slovenj Gradcu in naj še to povem, no, da je ta povišica, koliko seveda bo potrjena, se nekako razdeli med starše, med na občino in pa tudi na ministrstvo. Se pravi, ukolikor te povišice ne bi delili med tri deležnike, bi v celoti zapadla v občinski proračun. Povišico kot takšno moramo izvesti, se pravi na pram vrtcu, kajti ne moramo korigirati oziroma vplivati na samo višino plač, ki je seveda kot taka določena z državno zakonodajo.
Ampak glede na to, da smo pa občina prijazna najrazličnejšim generacijam, pa naj tudi tule povem, da smo v sam proračun vnesli dve nove postavki na področju otroškega varstva, da le nekako razbremenimo te starše, katerih otrok so vključeni v programe vrtca, in sicer odločili smo se, da občina v celoti pokrije strošek plavalnih tečajev za otroke vrtca in pa, se pravi, zdaj je bilo samo sofinanciranje in pa tudi sofinanciramo smučarske tečaje, kar do zdaj strani občine ni bilo v občinskem proračunu, kar skupaj znese skoraj 12.000 evrov za občinski proračun in jaz mislim, da je tudi to ena lepa gesta do vseh staršev, katerih otroci so vključeni v VVZ Slovenj Gradec in bomo nekako z tem dvigom verjetno neto efekt na starša naredili celo pozitivnega, se pravi, bodo nekoliko manj plačali, kot pa če bi te tečaje plačevali v celoti. Seveda pa bi tudi jaz tu na tem mestu, če dovolite, gospa ravnatelj, za se vsem zahvalo vsem vzgojiteljcem, pa vsem, ki upravljate to poslanstvo varstva naših najmlajših, da ga upravljate z odliko in da so naši otroci oskrbljeni na zelo visokem standardu, kar seveda tudi nekako zahteva določitev cene, ampak prav je, da ta standard takšen, kakršnega imamo, kakršnega so imeli otroci, držimo naprej in temu primerno tudi oblikujemo ceno, da ne gremo zaradi znižanja cene tudi nižati sam standard oskrbe naših najmlajših. Tolj še moče z moje strani en uvod, pa bi tu dal najprej besedo gospodu Kolarju, predsedniku odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnostih, da pove, kakšno pa je bilo stališče sprejeto na odboru. Prosim, gospod Kolar. Ja, spoštovani prisotni člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti, smo obravnavali predlog sklepa o določitvi cene programov vzgojno-varstveni zavod Slovenj Gradec. Seznanili smo se, da povišanje cen posameznih programov v skladu z zakonodajo o obračunu plač in usklajen s pravilnikom o metodologiji za oblikovanje cen programov v vrtcih in je le to tudi nujno potrebno. Predlog sklepa smo soglasno podprli in mestnemu svetu predlagamo, da ga v predloženem besedilu tudi sprejme. Hvala. Hvala lepa, slišali smo še mnenje odbora, zdaj pa besedo dajem vam, kar prosim se prijavite. To bi rad razpravljal na ta predlagan sklep, prosim. Gospod Traj, prosim. Mikrofon. Še enkrat lep pozdrav gospe ravnateljici. Vsem utemeljeno in seveda upravičeno, da je vodstvo vrtca napisalo ta dokument. Ne nazadnje je vezano na zakonodajo, ki velja v Sloveniji, seveda in vezano tudi na interese naše lokalne skupnosti, da se ta dejavnost upravlja tako, kot se je doslej. Jaz sem prav natančno preračune po centih, po teh oddelkih in starostnih skupinah, ne, in moram reči, da gre pravzaprav za simbolne zneske, ne, za simbolne zneske, ki v skupne znesko, pa seveda za javni zavod, kot je vrtec, če gre za obremenite 52.000 evrov, potem pa neko drugo situacijo. In res je, ne, tako kot pravi gospod župan, to je javni zavod lokalne skupnosti, to je javni zavod mestne občine Slovenj Gradec, dokolikor bi mi kaj mencali pa ne razumeli tega predloga, potem bi spravili mestno občino kot ustanoviteljico v pozicijo, da bi sama nosila to obvezo, ki je zakonsko opredeljena. In ne bi, in bi potem po nepotrebnem zapletli situacijo. Jaz pa seveda bi se vrnil k temu, da ni nobene dileme, da si vrtec oziroma zaposleni v vrtcu ta sredstva zaslužijo, da dejavnosti, ki se izvajajo v tem javnem zavodu, potekajo strogo, strokovno po programih, po normativih, po kriterijih in tako naprej, v dobrobit in zadovoljstvo naših občank in občanov, zlasti pa naših otrok, ki so tam.
In zato ne sme biti nobene dileme, ali bi mi potrdili takšen predlog ali ga ne bi. Kar se mene tiče, ga definitivno podpiram in mu glasoval za. In seveda še enkrat moram reči, da v teh časih, v kateri se nahajamo, je treba vsem zaposlenim v tem javnem zavodu še enkrat izreči javno pohvalo, javno priznanje, da kljub veliki popularnosti nekaterih drugih, ki so tudi na drugačen način obremenjeni v tej koroni, so glavne ženske, ki so zaposlene v tem javnem zavodu, tudi direktno obremenjene, direktno zdravstveno ogrožene, in da z teh vrst ni nobenih glasov kakšnegakoli pritoževanja, upiranja ali česarkoli negodovanja, in zato si resnično zaslužijo ne samo ta denar, pač pa naše občinsko javno priznanje in zahvalo. Hvala lepa. Hvala še za to razpravo. Je še kakšna razprava? Če ni, bi jaz povedal, no, da še samo to, da to vrstni sklep ravno tako sprejemajo v občini Mislinja, ki je soustanoviteljica tega javnega zavoda. Tudi tu je dogovorjeno, da gre ta ista vsebina tudi na občinski svet občine Mislinja. Če ni razprave, predlagam sprejetje sklepa. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme sklep o določitvi cen programov v vzgojno-varstvenem zavodu Slovenj Gradec v predloženem besedilu. Pa bi prosil, da gremo kar po vrsti. Jerneja Bošnik. Potrjujem. Andrej Breznik. Potrjujem. Elena Breznik. Potrjujem. Peter Cesar. Potrjujem. Lea Čegovnik. Potrjujem. Zdravko Dornik. Potrjujem. Silu Gros. Potrjujem. Samo Janoška. Potrjujem. Niko R. Kolar. Sem za. Albert Kotnik. Za. Zdravko Krenc. Za. Zvonka Marhat. Za. Franjo Murko. Za. Franc Pečovnik. Za. Jani Potočnik. Za. Dr. Peter Pungartnik. Za. Boris Rej. Za. Danica Repas. Za. Boštjan Rigelnik. Za. Simon Smolak. Za. Branko Smrtnik. Za. Martina Šisernik. Za. Urška Štumfl Prevorčič. Za. In pa Vinko Vrčkovnik. Za. Soglasno potrjeno. Hvala lepa ravnateljici, še enkrat čestitke, pa lep večer še naprej. In lahko noč. Hvala, adijo. Lahko pa gremo na točko številka 7, to pa je predlog novelacije investicijskega programa poslovne cone Pameče, pa bi tu prosil direktorico Darjo Vrčkovnik za uvod k tej točki, prosim. Lepo pozdravljeni in lep dober večer vsem vam. Danes bi vam predstavila novelacijo investicijskega programa za projekt in sicer razširitev poslovne cone Pameče 3. Da si malo osvežimo spomin, gre za program, investicijski program, ki je bil že obravnavan 23. oktobra leta 2019, ampak je od zadnjega sprejetja te novelacije že več kot eno leto in v skladu z uredbo o enotni metodologiji za pripravo te investicijske dokumentacije moramo to novelacijo potrditi, kljub temu, da se vsebinsko popolnoma nič ne spreminja, spreminja se samo časovnica, razloge ste že slišali pri sprejetju proračuna za leto 2022, gre za zamik oziroma prerasporeditev sredstev, ki jih imamo že na razpolago in nekako odobrena, in sicer v letu 2021 in 2022, ko bo ta investicija tudi zaključena. Poslovna cona, kot veste, je na zemljišču velikem 5 hektarov, nekje 24 podjetij bo dobilo možnost se umestiti malih srednjih podjetij v cono. Mi bomo izvedli kompletno komunalno infrastrukturo za krožiščem. Trenutno poteka faza
odkupa zemljišč, nekaj v letošnjem, že v letošnjem letu, pa tudi v naslednjem letu, tako da bojo se podjetniki nekako v letu 2022, v časovnici, ki jo imate tudi v gradivo, lahko že uselili oziroma pričeli z dejavnostjo. Trenutno smo v fazi vloženega gradbenega dovoljenja na upravno enoto, nekje do konca leta, tega leta, do 31. decembra je sicer rok, pa moramo dati tudi popolno vlogo za sofinanciranje, ker veste, da je ta investicija sofinancirana tudi iz evropskih sredstev in sicer 2 milijona 351 tisoč 100 je celotna vrednost, od tega je sofinanciran del 1 milijon 731 tisoč, 619 tisoč je pa našega lastnega deleža. Toliko mogoče na kratko, torej zaradi, izključno zaradi enega leta noveliramo v bistvu ta investicijski program. Hvala. Hvala lepa direktorici za ta uvod. Tudi to je obravnaval odbor, pa bi prosil kar za mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe. Gospod Pečovnik, da nam podate mnenje odbora, kaj ste razpravljali, prosim. Hvala za besedo, gospod člani odbora za varstvo in gospodarske javne službe. Smo na svojem sestanku obravnavali predlog novelacije investicijskega programa Poslovna cona Pameče. Svetu mestne občine Slovenjgrad predlagamo, da ga sprejme. Odbor za gospodarstvo je še enkrat upozoril, da naj ostane zemljišča na desni strani industrijske cone Pameče v kmetijski rabi in da naj začne občinska uprava načrtovati nova zemljišča za industrijsko cono. Predlog odbora je, da bi se to uredilo od toplarne do letališča, saj v bližnji prihodnosti tam pričakujemo avtocesto. Hvala. Hvala še za to slišano mnenje. Jaz tudi srčno upam, da bomo uspeli v mesecu decembru to gradbeno dovoljenje, katero je že vloženo, pridobiti in tudi do 31.12. podati prijavo naprej na Ministrstvo za gospodarstvo in, kot je bilo rečeno, počrpati ta sredstva za gradnjo komunalne infrastrukture znotraj te cone v naslednjem letu. Zemljišča bodo odkupljena in vse bo pripravljeno, da se lahko tudi poiščejo novi investitorji na področju gospodarstva v naši občini. Bi želel na ta predlog novelacije, se pravi nova časovnica, kdorkoli kaj razpravljati, prosim. Če ni razprave, bi kar predlagal sprejetje naslednjega sklepa, to je Mestni svet Mestne občine Slovenjgrade sprejme predlog novelacije investicijskega programa poslovne cone Pameče. Pa gremo po vrsti. Jerneja Bošnik. Sem za. Andrej Breznik. Zaspal. Andrej Breznik. Ja ni. Helena Breznik. Potrjujem. Peter Cesar. Andrej tudi. Andrej tudi. Peter Cesar. Potrjujem. Leja Čigovnik. Potrjujem. Zdravko Dornik. Ja. Silvo Gros. Za. Samo Januška. Za. Niko Erkola. Sem za. Albert Kotnik. Za. Zdravko Krajnc. Za. Zvonka Marhat. Za. Franjo Murko. Za. Franc Pečovnik. Za. Jani Potočnik. Tudi. Doktor Peter Pungartnik. Za. Boris Raj. Za. Danec Sarepas. Za. Boštjan Rigelnik. Za. Simon Smolak. Za. Branko Smrtnik. Za. Martina Šisernik. Za. Urška Štumfl-Prevorčič. Za. Vinko Vrčkovnik. Za. Soglasno, potrjeno. Hvala lepa. Tako, prišli smo do točke številka 8, to pa je pobude in vprašanja svetnic in svetnikov, beseda tu je vaša. Moče še sem ena informacija, pred vam dam besedo, verjetno ste tudi že kaj opazili, ali pa tudi ne, če želite, vam tudi pošljemo ena anketa, upravili smo redno anketo o zadovoljstvu
občanov z delom občinske uprave, občinskih svetnikov. In lahko rečem, no, da nam je nekako pokazalo skozi to anketo, kaj si ljudje, prebivalci naše občine najbolj želijo. Lahko rečem, da so izkazali kar veliko zadovoljstvo tako z delom občinske uprave, mestnega sveta in tudi župana, da je rezultat, lahko rečem, zelo dober, kar nam seveda daje neko potrditev in pa neko spodbudo za naprej, da smo na pravi poti in da delamo dobro v dobrobit naših občank in pa občanov in verjamem, no, da bodo vse te, bom rekel, kar so dodali, priporočila, želje še nekako nam pripomogle k temu, da bomo lahko še bolj zadovoljili njihova pričakovanja. Samo za en intermezzo, zdaj pa dajem besedo seveda vam, da nas poprašate oziroma nam podate kakršnikoli predloge in pa pobude. Prosim, beseda je vaša. Zdravko Dornik. Ja, hvala za besedo. Bom zelo kratek. Vem, da je zdaj ta covidni čas, kako bi rekel, pa se bo mogoče do Božiča malo spremenilo, pa bi mogoče samo v razmislek. Pred leti smo imeli drsališče, zdaj po covidu mogoče bi odgovarjalo, a je kakšna možnost. Hvala. Hvala. Naprej prosim gospod Cesar. Lep pozdrav. Poglejte, še jaz imam neke pobude. Pred tremi leti si je bil v Slovenjgradcu postavljen japonski paviljon. To je paviljon prijateljstva, plod sodelovanja Ljubljanske fakultete in pa Tokijske univerze in to je nekako darilo bilo mestni občini Slovenjgradec. Jaz sem pred časom hodil na Štibuhu tam pri šoli. Ta paviljon je v klavrnem stanju, mislim, da je potrebno malo zaščite. Tu na spletni strani piše prostor, kjer bojo določene razstave, da bo tu nekako živelo, cvetelo. Ko sem bil na zadnje tam, so bili, je bilo vse drugo kot to, kar piše. Predlagam, da si odgovorni ta paviljon ogledajo, da ga primerno zaščitimo, ohranimo, sicer ne bi rad, da bi bil to objekt in pa postavitev samo za enodnevni dogodek, pol se pa na vse to pozabi. To je eno. Drugo, kar je, nekatere občanke in občani so me opozorili zdaj v teh lepih jesenskih dneh, da pogrešajo klopi ob suhodolnici. To je predvsem na tem delu od Name do pokopališča. Se pravi po levem bregu, levem bregu suhodolnice. Ljudje, sem starejši, se tam želijo malo spočiti, malo ustaviti, malo posedeti in bi vsekakor na tistem delu bila dobrodošla kaka klop. Sveda, to tam nekje do spomladi, zdaj po zimi verjetno ne bo kdo posedal, ampak da se to pripravi in spomladi tudi postavi. Zdaj, naslednje, kar me je še zmotilo in tudi večkrat v debati z občankami, občani, oglasne deske, ki jih ima občina Slovenjgradec po mestnih četrtih in pa po vaških skupnostih. Te oglasne deske mislim, da samo delno upravljajo funkcijo. Predvsem pa me moti, pa ljudi moti pravzaprav zanemarjenost teh oglasnih tabel. Mislim, da bi bilo treba malo očistiti, ko pa so kakršnekoli objave, pa naj bojo ažurne in pa po, bi rekel, poteku tistega dogodka ali karkoli že objavljajo, se naj to tudi odstrani, da ne bo nekako zanemarjeno in pa pozabljeno. To so mogoče ene take tri točke, ki bi do spomladanskih mesecih se lahko uredile in pa dale malo lepši izgled tudi na tem področju našemu lepemu mestu. Hvala lepa. Hvala. Naprej gospa Breznik. Lepo zdrav.
Pobuda je od ene sokrajanke in sicer, a se slišimo? Slišimo. Aha. Sprašuje, če je možno sedaj v tem času COVID-a ukiniti plačevanje vstopa v mestno središče. Večinoma sedaj v času te, v središču so tekaj zaprte trgovine, ljudje obiskujejo predvsem lekarno in banko v samem središču. Vemo, da se okužba prenaša, da pa preprečimo prenos le teh, je mnenja, da je to širjenje lahko omejimo s tem, da ne pritiskamo na aparat za izdajo listka. Hvala. Hvala lepa. Naprej gospod Smolak. Ja, lepo zdrav. Zdaj v času te zdravstvene krize so zdravniki zelo obremenjeni. Zato na nek način dajem tule pobudo, da moramo zdravnikom pa vsemu temu medicinskemu osebju omogočiti čim boljše, čim bolj prijetno bivanje tule med nami. In zato zdaj izkoriščam to pobudo, da dajem pobudo tudi, imajo možnost odločati pri izbiranju vodstva bolnišnice, da upoštevajo predvsem tudi mnenje kolektiva, da nam ne bojo zdravniki pobegnili. Hvala lepa toliko. Hvala. Naprej, gospod Rej. Hvala lepa. Prvotno sem sicer hotel predlagati, dali pisne pobude, pač pa se je že začela. Dobil sem pismo sedanjih najemnikov vrtičkov na Selski cesti, tam, kjer bo gradnja bodočega trgovskega centra, in se sprašuje, kakšna je njihova usoda. Povedal sem jim, da je že akcija bila sprožena in da bodo nadomestna zemljišča za vrtičkarje poiskana. Vendar to je skupina ljudi, v kateri sem že pred časom govoril, ki imajo pravzaprav po neki pobudi takratne garniture občine, nakupljene te lesene hiške in seveda jim ni kar tako, da bi zdaj te hiške pometali ne vem kam na smetišče. In bi bilo prav, da jim občina v nekem doglednem času vse sporoči, kakšna je vizija, kaj pričakuje tiste, ki nimajo hišk in tiste, ki takšne hiške imajo. To je eno. Drugače, lani sem govoril pred takem času, da je bilo prav, da se kljub temu, da je korona kriza in da je zunaj žalost, da se okrasi delno tudi pomočja sosednjih, torej mestnih četrti, vsaj v nekem simboličnem smislu. In še enkrat dam pobudu, da se da neka okrasitev vsaj na dveh, treh točkah tudi na območju mestne četrti Polje, pa tudi ostalih. Jaz bi tukaj konkretno predlagal eno smreko, bi ukrasili pred upravo vrtca oziroma pred centralnim vrtcem na Majstrovi ulici in nekoliko širše tam parking v bližini doma starostnikov, če se bo kakšna zgodba še zgodila, ker bomo tam verjetno, če nam bo sreča mila, v decembrskem času mimo pelali tudi dedka Mraza ali koga že tam, bomo lahko na nekem takem prizorišču. Vse nekaj krat sem že predlagal tudi priprave za rešitev problema parkirišč Tomšičeva 43, 45. Gospa direktorica je vključena v to zgodbo. Predčasno smo že imeli neke variante, pa se je ugotovilo, da je z nekim bivšim prostorskim načrtom neka neumnost narejena tam in postavljeno na vrh tistega grička, eno irišče, ki zdaj zavira rešitev. In je še vseeno dajem pobudu, da gre stroka tja, skupaj z nami iz mestne četrti, da si zadevo na licu mesta ogledamo. Tudi sam sem se zdaj v tem obdobju pogovarjal s prebivalci okolice tam in noben ne vidi tam, da bi bilo možno ali pa dobro došlo kakšno otroško igrišče, ki je bilo diagonalno potisneno na tisti griček, ki ga imamo tam, parkirišča pa imajo. Smisel imajo občani potrebo. Varianta, v kateri je bilo na zadnje govorjeno, da bi jih potisnili še nekam v zelene površine zadnje strani blokov, ne pridejo poštev, ker se preveč približujemo že
blokom zadaj, balkonom. Ne? Tako da tu bi prosil, ali se zmenimo, da se bomo dobili. Jutri imamo tudi sestanek sveta mestne četrti, pa bi na to temo lahko tudi kaj rekli. Ne? Sicer pa tudi menim, ne, da tudi se ne bo nič dogajalo, bilo prav, da se v okviru mestne občine zdaj le pred zaključkom leta organizira neka mini na distanci prireditev za starostnike, ki jih imamo v domu starostnikov, da se nek en koncertant dobi ali dva, ne, v okviru dovoljenih ukrepov, števila združevanja in da se neka taka humana, kulturna gesta izvede na tem območju. Toliko, hvala lepa. Hvala naprej, Urška Štumfl Prevorčič. Dobar večer, se slišimo? Slišimo. Jaz bi pa vprašala glede same problematike oziroma sanacije plazu v Podgorju. Vse sem namreč v zadnjih tednih strani različnih občinskih organov oziroma odborov prejela različne informacije. Zato lepo prosim vas, gospod župan, če lahko vi jasno povete, na kakšen način se bo izvajala sama sanacija plazu, kdo jo bo izvajal oziroma na kakšen način se bodo dela financirala, iz katerih virov in iz katerih sredstev. Kdaj bodo dela potekala, kakšen je plan? Hvala lepa. Hvala. Hvala. Prej še Jani Potočnik. Hvala za besedo. Imam dve vprašanje in sicer obe se dotikata našega OPN-ja. Namreč malo bo že dve leti od izdaje sklepa v pričetku postopka sprememb in dopolnitev OPN-ja po krajšem postopku. In je že več mesecev, odkar je bil dopolnjen osnutek javno razgrnjen. V času javne razprave je bilo podanih veliko utemeljenih pripomb. Moje vprašanje je županu in strokovnim službam, ali so bila izdelana stališča do pripomb, če so bila, zakaj še z njimi nismo seznanjeni, oziroma zakaj niso seznanjeni vlagatelji pripomb. Namreč namen tega postopka je bil odpraviti nehotne in naključne napake v OPN-ju. Lahko trdim, da gre tudi za slabo delo izvajalca in tudi strokovne službe mestne občine pri pripravi predloga odloka OPN, ki smo ga takrat v dobri veri, da je gradivo strokovno pregledano soglasno sprejeli svetniki prejšnjega sklica. Potem, drugo vprašanje, zakaj so v dopolnjen osnutek s spremenjen dopolnitev OPN-1, ki teče po skrajšanem postopku, vključene vsebine, ki jih zakon za tak postopek ne dovoljuje, predvsem pa širitev obsega sprememb za vira sprejetje nujnih popravkov OPN-ja. Podobno prakso zaznamo tudi v spremembah in dopolnitvah OPN-3, ko so se glavnemu namenu umestiti južno obvoznico pridružile dodatne, tudi problematične vsebine, ki podaljšujejo postopek. Hvala za odgovor. Hvala. Še kakšen razpravljavec, ni več prijavljenih razpravljavcev. Jaz bom na hitro šel skozi te pobude vprašanja, pomagala mi bo verjetno tudi direktorica, če pa karkoli ne bom znal konkretno odgovoriti, pa bomo vam dali pisne odgovore. Zdaj, kar se tiče samega, bom jaz mogoče kar rekel nekega decembrskega dogajanja, kar je bilo kar nekaj vprašanj, lahko rečem, no, da smo včeraj dejansko tudi uradno prižgali lučke v Slovengradcu, da je bila ta okrasitev narejena tako v glavnem, na glavnem trgu Svobode in pa še na drugih zaselkih po celotni občini. Absolutno niso zajeta vsa območja, bomo z tem, ki nam to javno razsvetljavo oziroma to razsvetljavo tudi namešča, videli, koliko je možnosti še pa razpoložljive na zalogi, pa zagotovo še kje okrasili kakšen zaselek v naši občini.
Zdaj, nažalost, je bila pač prireditev takšna, kakršna je lahko bila virtualna preko spleta, ampak prav se mi pa zdi vseeno, čeprav je kar nekaj pobud, da moče ne bi ukrašovali letos, ker itak ne moramo ven, da smo s to ukrasitvijo šli, naredili, ker čisto vse vsem vzeti v teh, že bom rekel, težkih časih, pa tudi ni prav. In nekako tudi razmišljamo glede to, da bo pa okrnjen res sam program in tudi temu primerno smo zmanjšali sama sredstva v samem proračunu. Kar se tiče programa, čeprav neki programa bo, večinoma bo program preko spleta, tudi Božiček se bo popeljal po vseh vaških skupnostih in pa na določenih mestih pustil, darila za otroke, tudi po mestnih četrtih, v samem mestnem jedru bo postavljena ta Božičkova vas, kjer se bomo lahko okay, poslikali, poslali fotografijo, mogoče v drugo občino, ali pa drugo regijo, kamor trenutno ne moremo. Nekako pa ta sredstva predlagamo, da pa vendarle s temi sredstvi nakupimo, namenimo nek znesek in pomagamo, v dogovoru smo tudi s Centrom za socialno delo in pa z vrtcem, da bi neko simbolično darilo podarili po eni enoti vrtca in pa mogoče kakšni družini, ki nujno potrebuje, mogoče en prenosni računalnik ali pa kaj, da pa vendarle tudi neko dobrodelno gesto v mesecu decembru izpeljemo ob dejstvu, da so stroški kot takšni znižani. Za drsališče se nismo odločili, ker v tem trenutku ne more biti postavljeno, je zaprto in vprašanje je, kdaj bodo sproščeni toliko ukrepi, da bi se lahko varno tudi drsali. Sam strošek drsališča pa ni majhen za postavitev, zato ga pač v letošnjem letu nismo postavljali. Jaz srčno upam, da ga bomo pa enkrat izmed naslednjih zim pa lahko tudi postavili v našem mestu. Kar se tiče tega paviljona na Štibohu, je nekako šolski center tisti, ki ga tudi zaščiti, pa spravi pred zimo v zimovanje, je pa tudi dogovorjeno, da ga bomo v skladu z ureditvijo celotnega parka, zgradnjo šolskega centra, tudi nekoliko menjali te dotrajane deske, absolutno bomo naredili ogled, v kakšnem stanju je in ga zaščitili, kar je prav, da ne bi zima karkoli naredila preveč na njem. Zdaj, klopi za suhodolnico bomo pogledali, kje bi bile možne postaviti, to je dobra pobuda. Glasne deske, tu vemo, da pa za te glasne deske skrbijo vaške skupnosti, sveti vaških skupnosti, mestnih četrti. Bomo predsednike in pa člane opozorili, da naj ažurno objavljajo, seveda pa tudi našo zaposleno, ki nekako pokriva področje vaških pa mestnih četrti, da pregleda te oglasne deske in jih naredi primerne za postavitev, oziroma da lahko stojijo tam in pa da so tudi ažurno informirani občanke pa krajani preko njih. Kar se tiče parkiranja v samem mestnem jedru, nekako smo na Združenju mestnih občin, kjer se pač župani mestnih občin redno usklajujemo glede samih ukrepov COVID-a in pa nekih akcij po posameznih občinah. Glede parkiranja nekako dorekli, da vsaka občina sama po lastni presoji oprošča parkiranje v mestnih jedrih, kajti spomladi, ko smo rekli, da je vse gratis, smo imeli kar nemalo problemov s tem, kajti kar neki stanovalcev, ki je kupil letno karto, ki so abonenti, so nekako želeli, da jim sorazmeren delež te letne, stroška letne parkirne kartice vračamo in nekje je bilo tako zaparkirano, skozi samo mestno jedro je postal kar glavni koridor prevozne ceste. Zato smo se zdaj za letošnje leto oziroma trenutno odločili, bomo pa zagotovo predebatirali tudi z komunalo, ki je nekako upravljavec parkirišči in pa tudi z prometnim režimom pobiranja v samem mestnem jedru. Smo se odločili za mestno jedro, da je parkirnina do 16. ure, sobote je promet odprt, parkirnine ni potrebno plačati, tudi po 16. uri je ni potrebno plačati in pa vkolikor posamezniki v prve pol ure opravijo nakup, zdaj ga je res nakup skoraj, da ne možno mestnem jedru, ampak lekarna vseeno je, imajo parkiranje brezplačno v mestnem jedru. Se pravi, samo nek račun morajo predložiti tam. Bomo pa razmislili
na kak način še ukrepati, da ne bi bilo stika z to parkirno uro. Se strinjam tudi z gospodom Smolakom, nijam kaj za dodati, kar se tiče vrtičke na Celjski cesti, lahko rečem, da intenzivno iščemo novo lokacijo, lokacijo za tiste vrtičkarje, kjer ne bodo postavljene te hišice, te utice, smo že našli, smo v res že podpisu pogodbe, se pravi, ti bodo spomladi lahko vrtiček preselili, približno 30 kvadratov velikost bo en vrtiček, kjer je res za neko pač manjšo družino namenjen, za te, ki pa imajo te hišice, je pa bolj problem, ker ga ne moremo umestiti, kamor bi si ga želeli, ne moremo te hišice umestiti na kmetijsko zemljišče uradno, ampak ga lahko umeščamo le na stavbno zemljišče in res intenzivno iščemo novo lokacijo, imamo evidentiranih kar nekaj, vendar se z lastniki še dogovarjamo. Do meseca marca pa je njim zagotovljeno, da lahko ostaje tam do meseca marca, bomo vas zagotovo oziroma prej verjetno našli primerno lokacijo, da bodo leti lahko preselili te svoje hiške. Kar se tiče tega parkinga na Tomšičevi 43, 45, pač vemo, da je v OPN tisto območje opredeljeno kot območje za postavitev igrišča in v tem trenutku na žalost uradno, legalno tam parkirišča ni. Mogoče se pa apsolutno strinjam, da moramo na območju S8, neposredni bližini teh dveh blokov, najti rešitev, da čim prej sprostimo do nova parkirna mesta. Razmišljamo, je pa pravno, da bomo v navezi naprej gospod Traj pa skupaj iskali to rešitev. Zdaj ta prireditev za dom starostnikov bomo prenesli naprej javnemu zavodu in predlagali, ja, da naredi pa polepša dneve tem, ki so trenutno zaprti v samem domu starostnikov. Kar se tiče plaza Podgorje, naj dodam, da je postopek tu bil tak, vsi vemo, da ta plaz ni nastal včeraj, da se je ta vozilo kar nekaj let, da smo zdaj pri temeljitem pregledu ugotovili, da je bilo navoženega nemalo materijala od strešne opeke do keramike, WC školjk, hmeljarskih vrvic, tudi gradbenega materijala, ki so ga vozili gradbinci z razno raznih gradbišč in pa podobno. Lahko rečem, no, da je ta lastnik, ki je, bom rekel, večini lastnik tega zemljišča naredil inšpekcijsko prijavo, češ da pač ne ve, da se je to tja vozilo v ta plaz in da je občina zasipala opuščeno javno dobro, ki gre približno na sredini, čeprav je že v postopku zamenjave oziroma prenosa na tega lastnika. Inšpektorica seveda je zahtevala od vseh gradbincev, ki so nekako bili, če lahko rečem, zatoženi, da so vozili tja evidenčne liste, kam so te odpadke dali, z katerih gradbišč, evidenčnih listov večina je bilo. Nekateri, kot kaže, jih tudi niso imeli v celoti in inšpektorica je določila, da je mestna občina kot taka kriva za nastanek tega plazu in tudi nam predpisala globo in pa sanacijo, da odpravimo ta plaz. Seveda se mi s tem apsolutno ne strinjamo, ker mestna občina s tem plazom dejansko nima nič. V ta plaz, kot rečeno, so vozili posamezniki, gospodarstveniki, razno razne osebe, mi smo se na to seveda pritožili na ministrstvo in tudi ministrstvo je sledilo te odločbi inšpektorice, podaljšalo nam je le rok za sanacijo celotnega plazu. Mi smo seveda ta plaz prijavili v Ajdo, kamor se pač prijavljajo vsi ti plazovi, na ministrstvo za okolje in prostor in tudi uspešno počrpali sredstva za sanacijo tega plazu in tudi izvedli razpis. Pri prvem razpisu so bile vse ponudbe dve, ki sta prišle više od zagotovljenih sredstev. Zagotovljenih sredstev je pa toliko, kolikor je vreden projekt. Se pravi, tudi izdelali smo projekt z geomehanikom, z vsemi strokovnimi službami sanacije tega plazu. In glede to, da so te ponudbe šle preko teh zagotovljenih sredstev, preko projektantskih sredstev, smo razpis razveljavili in pa šli v ponovni razpis in dobili
nižje cene, takrat je bilo prijavljenih več in pa šli smo v postopek pogajanj, se pravi tudi v teh v elektronski obliki z pogajanji, se pravi, da so lahko podali nove predračune, ko so videli prve cene, kjer smo znižali še skoraj za, koliko je bilo, 40 tisoč evrov, se mi zdi, celotno vrednost sanacije tega plazu in v letošnjem letu bomo izvedli za cirka, bojo verjetno popravili za cirka 160 tisoč evrov sanacije, nekaj več kot 160 tisoč evrov pa bo sanacija stala še v prihodnjem letu. Večino sredstev bomo prejeli strani ministrstva za okolje in prostor, nekaj pa seveda bomo mogli zagotoviti iz našega lastnega proračuna. Jaz se absolutno ne strinjam s tem postopkom z inšpektorce, verjetno bomo tudi šli v samo tožbo naprej na to izdano odločbo, kajti še enkrat trdim, ta občina Hudaka ni kriva, da je tam prišlo do plazu. Se pa čutimo odgovorne, da smo ta plaz prijavili, pa da smo uspeli počrpati, bom rekel, večji del sredstev sofinancerskega deleža. Važno pa je, da ta plaz saniramo, pa da zagotovimo, bom rekel, predvsem varnost pred poplavami za naselje Podgorje. Kar se tiče pa OPN-ja, pa lahko samo rečem to, pa bomo verjetno lahko bolj podrobne podatke dali pisno, da kar se tiče OPN-1, še vedno strani ZUM-a nimamo vseh odgovorov na vsa prijeta stališča. Tudi jaz tu nisem najbolj vesel, da še nismo dobili vseh teh odgovorov. Postopek poteka zelo počasi, sem tudi že dvakrat sklical urgentni sestanek, da čim prej pridemo do teh stališč, kar se tiče enke, vem, da vsi čakamo nujno na to, na to spremembo, kajti res je v prejšnjem mandatu so pripravljavci, to je bil tudi ZUM in pa oseba, ki je trenutno ni več na občini sodelovala, pri sprejemi tega OPN-ja ena naredile velike strokovne napake, katere trpimo še zdaj in jih odpravljamo in tudi za to namenjamo določena sredstva iz proračuna, ampak jaz upam, da bomo v kratkem prišli do tega OPN-1, da bomo lahko ga tudi obravnavali in pa tudi potrjevali. Kar zdiče pa OPN-3 je pa ja, jasno, da umeščamo celotno cestno infrastrukturo poleg južne obvoznice v OPN-3, tudi tu usklajujemo nemalo nosilci urejanja prostora, se pravi te trase južne obvoznice, še vedno ni potrjene trase južne obvoznice, še vedno nimamo vseh soglasij nosilcev urejanja prostora, da bi lahko dali v javnost, ta trasa je tista dokončna trasa, seveda pa se nagibamo bolj določeni eni trasi. Vsi vemo, da je tista trasa, ki je nekoč bila po Dobravi iz strokovnih vidikov bila zavrnjena. Tudi jaz bi bil najbolj vesel, če bi tista trasa kot takšna imela podporo nosilcev urejanja prostora, ampak je strani Darsa bila zavrnjena in zaradi tega pač iščemo rešitev in pa delamo ogromno študij od vpliva na okolje, kmetijske študije, zdravstvene, vse, da bomo izbrali tisto najbolj optimalno traso obvoznice, ki bo umeščena tudi v samo. Ko bomo imeli vse te nosilce urejanja prostora, nekako mnenja pozitivna pridobljena, bomo to traso tudi javno predstavili celotni širši javnosti. Lahko pa rečem, da tudi trenutno z Darsom urejamo samo krožišče in pa priključek na tretjo razvojno os in tudi tu mislim, da smo čisto zelo blizu zaključka, da bomo to južno obvoznico, ne glede, kje bo trasa, se pravi od starega trga do zaključka tretje razvojne osi, tudi varno in pa v skladu z priporočili stroke tudi umestili. Če pa še želite kakšne bolj podrobne informacije, pa predlagam, no, da nam še pisno date, pa vam tudi lahko pisno odgovorimo. Toliko mogoče zaenkrat, izčrpali smo tudi vse odgovore, jaz upam, da sem bil zadovoljiv pri odgovorih. Še enkrat bi jaz vas lepo povabil, da pa vendarle nekako
praznujemo lepo ta december, kolikor ga pač lahko praznujemo, da ga praznujete seveda najbolj v krogu svojih domačih. Vidimo se še 21. decembra tega leta, kjer bomo potrjevali še določene akte, to je tudi proračun. Do takrat pa hvala lepa, pazite nase, ostanite zdravi in pa lahko noč.